Dobar dan, dobrodošli. V Slovenskem planinskem muzeju nas v glavnem že poznate. Hranimo dediščino slovenskega planinstva, gorništva, alpinizma in s tem povezanimi dejavnostmi. Pred 10 leti smo že obeležili 90. obletnico turistovskega kluba Skala in ob tem pripravili tudi razstavo Trden kakor skala. Sodelavci smo in tudi z našimi partnerji in ustanovitelji smo bili prepričani, da bomo 100. obletnico turistovskega kluba Skala lahko praznovali v Slovenskem planinskem muzeju. No, zaradi danes znanih epidemioloških razmer nam to ne bi bilo omogočeno, zato smo se odločili, da se torej povežemo v spletni povezavi. No, kdo so bili pravzaprav začetniki Skale? Zakaj se je ustanovila? Je bila to edina organizacija, ki je delovala takrat poleg Slovenskega planinskega društva? Kaj je spodbujalo mlade, da so si želeli na svoje poti? Zakaj jih je mikala strma turistika, ki so jo gojili tako rekoč v vseh panogah, v katerih so delovali? Kako se stranski so bili? Kdo so bili aktivni, manj aktivni, bolj znani člani, vse to vam bomo danes razkrili na kolokviju, ki ga sestavlja 11 referentov, pa tudi 11 referatov. No, Skala, kot veste, je med drugo svetovno vojno, oziroma nekateri bi pravijo, da šele ob zaključku vojne, prenehala delovati v 90. letih, pa se je ponovno oživila, in njen duh živi še danes in se povezuje v Slovenskem gorniškem klubu Skala, Zvezi gorniških klubov. No, in naj bo tole dovolj za uvod k besedi, pa povabim našega naslednjega pozdravnega govorca in sicer podpredsednika Slovenskega gorniškega kluba Skala, gospoda Franceta Jevška. Lep pozdrav vsem, hvala za besedo. Moram reči, da mi je v veliko veselje, da lahko v imenu Slovenskega gorniškega kluba Skala in seveda tudi v svojem imenu pozdravim vseh 46 udeležencev današnjega kolokvija. Posebej bi se rad zahvalil vsem, ki ste žrtvovali svoj čas, da ste danes tukaj na tem kolokviju. Zahvalil bi se rad predavateljem za njihove prispevke in pa seveda Slovenskemu planinskemu muzeju, ki je organiziral to prireditev. Vem, da je med vami veliko takih, ki bistveno bolje od mene poznajo zgodovino Skale, zato ne bi preizkušal vaše pozornosti s tem, da bi ponavljal znana dejstva. Mogoče naj povem samo eno misel. Preteklost je treba ocenjevati glede na razmere, ki so bile takrat. To včasih pozabljamo. Tako po prvi svetovni vojni, kjer smo bili med poraženci in je bila naša domovina razdeljena, je vseeno Slovensko planinsko društvo dobilo v oskrbo koče, vse koče, poti, in vse to je bilo v slabem stanju. S tem je bilo veliko dela. Povsod v alpskih deželah pa so se takrat pojavile ideje o tem, da bi v gorah počeli kaj več. Da ne bi hodili od koče do koče po urejenih poteh, ampak da bi preplezali kakšne stene. Saj veste, iz Minhna, Dunaja so se s kolesi vozili v Dolomite, v Alpe, mladi ljudje. Zato ni čudno, da so tudi pri nas točno pred 100 leti ustanovili svoje društvo, ki so ga imenovali Turistovski klub Skala. Mogoče se to danes sliši malo nenavadno, saj včasih slišimo to, turistovski. Turist je bil takrat tisti, ki je upravljal ture. Tura pa pomeni krožno pot, kjer se vrnemo na izhodišče. Ker je ta beseda potem
z množičnim turizmom dobila nekak slabšalni prizvok, so skalaši kasneje poskušali preimenovati svoje društvo v alpinistični, ampak čas jih je prehitil. Prišla je italijanska okupacija, društvo je prenehalo delovati. Po vojni so razpustili vsa obstoječa društva in za skalo, kot ne množično organizacijo, res ni bilo prostora. Tradicije Slovenskega planinskega društva je nadaljevala Planinska zveza Slovenije in skala je ponovno oživela šele v neodvisni Sloveniji. Tudi takratno delovanje je treba ocenjevati glede na tedanje razmere. Želeli smo nadaljevati tradicijo skale in ne imeti množične organizacije, ampak manjše združenje z odnosom do gora, kjer združenje ljudi, kjer bi gore nam dajale nekaj več. Zdaj, koliko nam je to uspelo v teh letih delovanja nove skale? Naj povem, da je nova skala že deluje dlj, kot je nekdanja skala. To bo pa seveda ocenila šele prihodnost. Hvala za besedo in še enkrat lep pozdrav vsem. Hvala lepa tudi vam. No in kot rečeno, Slovenski planinski muzej ima kar nekaj partnerjev in med odločilnejšimi je zagotovo Planinska zveza Slovenije. Med nami je danes seveda tudi predsednik, k nagovoru pa vabim podpredsednika gospoda Martina Šolarja. Dobar dan vsem skupaj, vsem spoštovanim udeležencem, direktorici, spoštovanemu Francetu, podpredsedniku Skale. Dobar dan in živjo mnogim prijateljem in kolegom. Veseli me, da lahko v imenu Planinske zveze Slovenije predstavljam ta zbor. Veselim se zanimivih prispevkov v nadaljevanju. Hkrati seveda čestitamo tako Skali kot tudi Slovenskemu planinskemu muzeju, da je to vrstno prireditev, dogodek pripravilo. Danes virtualno, morda leto je še dolgo, z upanjem in pogledom naprej, da se ob stoletnici Skale vidimo tudi še v živo. To bi nas seveda nad vse veselilo. Hoja v gore, dejavnost, kakorkoli jo že imenujemo, planinstvo, gorništvo, hribolazenje, alpinizem, je seveda nekaj, kar ne pozna meja. In prav je pravzaprav, da tu, bom rekel, različni ljudje z isto ljubeznijo do gora združujemo, bom rekel, svoje moči, znanja in se tudi povezujemo in medsebojno spoštujemo. To je osnovna poanta, ki mora veljati tudi v bodoče in je, jaz mislim, predvsem tudi na osebnih ravneh veljala tudi do sedaj. Dovolite, da moj, bom rekel, oseben pogled in osebno pozitivno afiniteto do skale pravzaprav povežem z, bom rekel, lastno družinsko tradicijo. Moj stari oče doma z Bleda je bil po eni strani poverjenik SPD Radovljica za Bled, hkrati je bil ustanovitelj skale v Bohinju leta 1922, leto dni kasneje. Zato iz njegovih zapisov, spisov, ki jih je objavljal v Vestniku, poznam in vem, kaj je pravzaprav skala pomenila in kako pomembno je bilo, da je v tistem času, da so skalaši, ki so izhajali iz SPD, ki so bili hribovci, alpinisti in reševalci, da so naredili korak naprej,
ker korak naprej v smislu težnje, razvoja, kvalitete je vedno dobrodošel. Lahko dodam tudi to, da po drugi svetovni vojni, takoj na začetku, so seveda mnogi skalaši, čeprav skala je bila razpuščena, kot ste rekli, ostali aktivni. Najboljši alpinisti poznih 20-ih let, 30-ih let, 20. stoletja so seveda tudi še po drugi svetovni vojni nosili vsaj na začetku, bom rekel, težo alpinističnega razvoja, predvsem pa razvoja gorske reševalne službe in, bom rekel, nosilci gorske reševalne službe, ki je bila v okviru, potem tudi planinske zveze, so bili seveda skalaši, kdo pa drug. Moja naloga danes je seveda predvsem pozdravni nagovor in ob tem želim pravzaprav ne samo udeležencem tega kolokvija, ampak nasploh turistovskemu klubu Skala prenesti čestitke in pa tudi sporočilo Planinske zveze ob 100. obletnici Skale. Ustanovitev Skale pred 100 leti je bil odgovor na neizpolnjene želje in hotenja mlade generacije v okviru SPD, ki za razvoj športnih dejavnosti v gorah, alpinizem, turno, smučanje, morda ni imelo toliko posluha. S svojim delovanjem je ustanovitev Skale odločilno prispevala k razvoju teh športnih dejavnosti v gorah, z dosežki pa prispevala tudi pomemben delež k razvoju alpinizma v evropskem prostoru. Seveda ne smemo spregledati velikega prispevka na kulturnem področju, predvsem na področju planinske fotografije, filmske umetnosti in publicistike, ter seveda tudi na področju gorskega reševanja. Tako da z moje strani toliko, z veseljem bom poslušal nadaljevanje in upam, da se srečamo, če ne drugje, seveda v gorah. Srečno. Hvala lepa. No, tako je, kar dobro nam gre, s pozdravnimi govori smo pri kraju in preselimo se kar na samo prvo predavanje, ki ga imamo pripravljenega in sicer bo to eden tudi od soavtorjev knjige, ga že poznamo, zgodovinarja, raziskovalca, s katerim Slovenskim planinskim muzejem tudi pogosto sodelujemo. To je Peter Mikša, ki prihaja z Filozofske fakultete in nam bo predstavil prvi referat od turistovskega do alpinističnega kluba Skala v obdobju 1921 do 1941. Peter, beseda tvoja. Dobro jutro, lep pozdrav. Najprej potrditev, da se slišimo, ter druga potrditev, da vidite tole, kar sem delil z vami, torej začetni slajd. Žal smo tako vsi virtualno prisotni in ne vidim vašega odziva in ne vidim tudi v bistvu nekako projekcije za mano, kar je ponavadi tako. Torej, še enkrat lep pozdrav, seveda vsem že danes govornikom, seveda najprej tule organizatorjem, organizatorki Ireni, ki je na nek način nas vse skupaj dobila, potem seveda slavnostnim obeležitev tistim, ki danes praznuje, torej skalašom, gospodu Sevšku. Hvala gospodu Šolarju za uvodne besede, pozdravljam tudi predsednika Planinske zveze, videl sem po imenu, da je z nami. Pozdravljam vse referente in seveda vse bolj ali manj znane udeležence danes, ki ste z nami. V bistvu moram reči, da mi je v čast, da sem bil določen za to uvodno predavanje ob v bistvu res tako pomembnem in visokem jubileju kluba, ki ima resnično pomembne zasluge za kar več zadev, bomo pač čim več poskušali danes povedati. Seveda žal v teh 15 minutah ne bo moč povedati vsega, kar bi želel in vsega v bistvu pomembnega, kar so skalaši povedali, pač poskusil bom na nek način orisati zgodbo torej turistovskega kluba, torej od turistovskega kluba, torej ob ustanovitvi in seveda prek vseh performacij do alpinističnega 41. leta. Zakaj imamo danes razen tega, da seveda obeležje 100 let nastanka nekega kluba, ta dogodek. Če pogledamo malo širše na današnji čas, torej ne zgolj na 100 let nazaj, lahko vidimo, da smo Slovenci
tako zelo močno vpeti z gorami oziroma v gore, da je ta ikonografija, ta vpetost slovenstva tako močna, da smo ob letošnji obeležitvi 30 let samostojne države v naš grb in v zastavo, torej dva od treh državnih simbolov dali goro, Triglav. Torej, goro imamo kot, lahko rečem, najpomembnejši državni simbol. Zdaj, zakaj gora in zakaj ta močna vpetost, ta identiteta neka gorska, alpska slovencev, ki jo lahko slutimo od Prekmurja pa vse do morja, seveda z ključno komponento te osrednje Slovenije. Ne? Ampak če gremo še malo širše, ne? Prekmurci imajo svoj Triglav, pa vi imajo ga Štajerci, Dolenci in tako naprej. Torej vsi iščemo nek Triglav, neko goro, neki naš skupen simbol, zakaj so te gore tako zelo pomembne. In ena izmed ključnih vlog v tej zgodbi, torej ne, teh zgodovinskih zgodb, ki so naredile današnjo pomembnost gora in povezavi Slovencev, so skalaši. Skalaši, ki so utrdili, lahko rečemo, en nov duh, predvsem pa so pripomogli ne, k razvoju definitivno alpinizma oziroma plezanja in ne danes, da lahko govorimo o nekem absolutnem svetovno pomembnem narodu Slovencem, tako v alpinističnem kot plezalnem merilu je vsekakor zaslužna skala. Še en zanimiv podatek je, ko sem pregledoval te podatke ne, in navezavo na gorske športe, seveda imamo tu še zimske športe, skalaši, smučanje in tako naprej, ter na povezavo pomembnost teh gorskih, ne, alpinskih in alpinističnih, plezalnih, planinskih športov in Slovencev, lahko gotovimo, da od leta 68, ko se začne dokumentirati priznanje športnik leta v Sloveniji, so športniki dobili preko 60, športniki iz teh, torej športov, o katerih danes pripovedujem, dobili več kot 60% vseh priznanj. Torej, en zelo taki zanimiv, čeprav vemo, kaj pravimo o statistiki, ampak generalno nam ta pove precej. Torej, skala. Skala se je ustanovila 2. februarja leta 41, seveda pa korenine segajo kar nekaj časa nazaj, ampak vsekakor je ključna zgodba konec prve svetovne vojne. Torej, prva svetovna vojna prinese nov duh, torej vsak tak prelom prinese neke nove želje, ne, nov zagon, novo energijo in tako je bilo seveda tudi v tistem času s življenjem nasploh, kljub težkim časom, predvsem pa je bilo to pomembno za torej, ustanovitev turistovskega kluba Skala. Zakaj? Torej, nov čas prinese novo energijo, žal pa pri nas prinese tudi prva svetovna vojna, lahko rečem, popolno uničenje gorske infrastrukture v Julijskih Alpah. Vemo, Soška fronta, Julijske Alpe so bile bojišče in celo in seveda zaledje Soške fronte. Zraven tega, zelo pomemben podatek, Julijske Alpe preseka Rapalska meja in naenkrat slovensko planinstvo seveda takrat organizirano v Slovenskem planinskem društvu ostane, lahko rečemo, torej gledano danes brez cele Primorske, brez ene tretjine svojih koč, medtem ko je še spet ena tretjina uničena. Požgana, potrebno je organizirati planinstvo na novo, torej, če hočeš ti gojiti množičnost, rabiš infrastrukturo, rabiš koče, poti in tako naprej. In kljub temu, da je ta zadeva bila prej zelo dobro upeljana v gorah, vemo ta boj za gore, Slovenci, Nemci in tako naprej in gradnja koč slovenskih, nemških, ne, torej gradnja infrastrukture je bila zelo močna in kvalitetna, ampak prva svetovna vojna na nek način to skoraj resetira, lahko rečemo, postavi na novo. Slovensko planinsko društvo se ukvarja z obnovo infrastrukture, z obnovo množičnega, torej dajanje pogoja množičnega planinstva. Mladi fantje, predvsem lahko rečemo mladi fantje do nekih sredi, ali pa rečemo do leta 24 ali pa 25, 26, ko se pridruži, potem Tuma, pa tudi Rudolf Badjura, so skalaši bili večinoma študentje, dijaki, brez kakršnega koli znanja o predvsem alpinistični izobrazbi, kar je potrovalo tudi precej nesrečam, še pred ustanovitvijo, na primer nesreča Tauzerja v Turski gori in tako naprej. Torej, prva svetovna vojna da idejo o
novi, pač novem torišču športa, ki ga ponujajo gore, torej alpinizem, smučanje se pojavlja, ne samo turno smučanje, torej tudi tekmovalno alpsko smučanje. Skala je bila športen klub, torej zanimali so jih rezultati, ampak vseeno je bila pa neka komponenta doživljanja zelo pomembna, zato so bili tudi zelo široki v svojem delovanju. Bili so pa zelo ozki, kar se števila tiče. Ne? Če primerjamo na primer SPD in Skalo, večkrat se daje to povezavo kot Skala in neka opozicija. Težko je reči, da so bili mogoče v prvih letih vsekakor opozicije, ampak kasneje je bilo to vsekakor zelo dobro, sploh v 30-ih letih sodelovanje. Konec koncev Skala na pobudo SPD-ja, kjer so že vključeni nekateri člani Skale v upravne odbore in tako naprej, je Skala ustanovila alpinski klub v sklopu SPD-ja. Torej SPD do 30, sredi 30-ih let sploh ni imel svojega alpinističnega kluba, medtem ko Skala seveda je v tem času bila že zelo dobra v tem. Ampak Skala je bila še seveda precej več kot to in tole vam bom seveda še v teh nekaj kratkih minutah, kar ga imam na voljo, poskušal povedati. Torej Skalo lahko v grobem označimo v teh 20-ih letih, ko so delovali, da so v bistvu bili vpeti v zelo široko polje delovanja, ki je vse delovanje se seveda nanašalo na gorski svet, torej na spet svet. Bilo je pa zelo široko, ne? Torej omenili smo že plezalce, omenili smo smučari, bili so kulturniki, bili so markacisti, reševalci, kar smo že na nek način danes slišali. Bili pa so še v bistvu, če malo gremo bolj podrobno, še marsikaj in poskušal bomo te ključne dogodke sedaj prikazati. Torej, Skala je od svojega 21. leta do 41. leta, torej v 20. letih, na nek način dala skozi več takšnih, lahko rečemo, valov delovanja ali pa usmeritev delovanja. Najprej je bila osnovna misel gojiti plezanje, alpinizem in smučarski šport. Torej, alpinizem, visoko turistiko, ne, slišali smo že danes, visoka turistika, alpinistika, v tistem času alpinizem, ne, z današnjega vidika, in smučanje je bila osnovna stvar. Skalaši so v valovih seveda te svoje dejavnosti gojili bolj ali manj, torej enkrat so bile ene v ospredju, drugi so bile druge v ospredju. Najprej morda alpinizem, sploh z prihodom Klementa Juga, ki da svojo novo ideologijo, zelo pomembno v bistvu za delovanje in za delo Skale nasploh. Če sem prej omenil boj za gore med Nemci, Slovenci, planinstvo, Aljaž, nakup Triglava in seveda postavitev najvišje markacije na vrhu Aljažev stolp, ko v bistvu ta boj za gore, kulturni boj, ki ga je bilo današnje slovensko ozemlje deležno konec 19. začetka 20. stoletja, seveda ta boj za gore se umiri oziroma se konča z koncem Prve svetovne vojne, ker pač na nek način na našem ozemlju nimamo več tujca, torej predvsem Nemca v tistem času. Jug prinese novo ideologijo boja za stene. Zelo pomembna zadeva za nadaljni razvoj, predvsem alpinizma. V smislu, Slovenci smo majhen narod, lahko smo veliki pod svojih dejanjih. Če hočemo na svojem ozemlju pokazati, da smo mi, ne, gospodar, moramo markirati prostor. Preprosto rečeno, šlo je za markiranje prostora, kdo bo prvi preplezal kakšno smer v, seveda tedaj, praznih stenah, zgolj lahko rečemo, Triglavska severna stena je imela že nemško smer, ne? Poudarjam, nemško smer, ne? Markiranje prostora v tistem času in skalaši prvih letih sploh z jugom dajo zelo veliko energije v to. Ko se jug po nesreči pri poskusu prvenstvenega vzpona, to bi bila, mislim, da tedaj šele tretja smer v steni, pride do zatišja alpinističnega. Na to pride na plano smučarski pol skalašev. Skala je sredi 20-ih let eden najmočnejših alpinističnih
smučarskih klubov v državi, govorimo o Jugoslaviji. Skalaši so, se udeležujejo smučarskih tekem, skakalnih tekem, sankaških tekem, so prvi, ki na nek način postavljajo nove trende, ne, zelo pomembno je, da poudarim to. Skalaši so vedno postavljali neka nova merila, uvajali so nove športe, alpinizem, smučanje, šport, tekmovanja, prvi vzdržljivostni tek, torej maratonski tek, njihova tekma, trail varianta današnja, torej gorski tek, tudi skalaši že v 20-ih letih, in tako naprej. Skala se je v teh svojih usmeritvah seveda želela širiti, zato je ustanavljala podružnice. Prva podružnica je bila v Bohinju, potem kasneje na Jesenicah in zadnja v bistvu tovrstna v Mozirju oziroma kasneje v Celju. Torej tri podružnice, žal je Bohinjska delovala le majhen čas. Imeli so idejo, da ustanovijo svoje podružnice tudi v Tržiču, bile so že priprave na ustanovitev in še kje po Sloveniji, ampak v bistvu načeloma lahko rečemo, da kasneje obstajajo zgolj dve, ne, ključni v bistvu enoti skale Ljubljana in Jesenice. S tem, da vsaka od teh enot je na nek način bila pomembna v nekem svojem času. Enkrat so bili Jeseničani bolj pomembni in so spet drugič Ljubljančani. Torej, stvar je nekako v valovih se prepletala ali pa v krogih, no, lahko rečemo. Ne. Tole vidimo nekaj njihovih štempilk, žigov in tako naprej. Alpinizem. Omenil sem že, da je na nek način lahko rečemo to z današnjega vidika njihovo najpomembnejše delo. Ne? Torej vsi uspehi po drugi svetovni vojni, Himalaja in kasneje temelji oziroma korenini v alpinističnih uspehih oziroma usmeritvah skala. Skala je začela sistematično delati na alpinističnem usposabljanju z svojimi alpinističnimi šolami in tako naprej, krožki in tako naprej. Omenil sem že, da so ustanovili, pomagali ustanoviti tudi alpinistični klub v sklopu SPD-ja. Potem imamo tule smučanje in sankanje. Skalaši so pomembni ne samo za smučanje in skakanje. Zelo malo je znano, da je naprimer njihov član Ivan Rožman bil v bistvu graditelj velike mamutske, danes poznane Bloudkove skakalnice. Torej bili so tudi skakalci, ki so pač poskušali nove športe, ki so bili tedaj popularni. Seveda pa so potem od teh športov nekatere bolj konkretno vzeli za svoje, nekatere pa manj konkretne. Ampak če gledamo neko celoto, so bili v tistem času eden najpomembnejših športnih klubov na Slovenskem. Člani skale so bili tudi člani seveda smučarskih klubov, pa večina članov SPD-ja in tako naprej. Torej njihovo članstvo oziroma dogajanje, dejanja so bila prepletena tudi z drugimi športi. Konec koncev skalaši so eni prvih slovenskih olimpijcev. Torej bili so predstavniki Jugoslavije na v bistvu že olimpijskih igrah v 20-ih letih, predvsem pa v 30-ih letih. Pomembna, zelo pomembna seveda z današnjega vidika je njihova kulturna dejavnost. Prvi slovenski celovečerni nemi, ne, v oklepaju, film je V kraljestvu Zlatoroga, ki je popolnoma delo turistovskega kluba Skala. Torej Skala se odloči za po vzoru tedanjega nekakega evropskega Berg filma, da naredi svoj film, ne, kar je naneslo tako, da je bil to prvi slovenski film, ki se seveda, ne, že po imenu vemo, oziroma lahko gotovimo, da se nanaša na gore, na Triglav. Tudi drugi film je na nek način delo skalašev, čeprav ni bil tako kot prvi popolnoma v njihovi režiji. Torej v Triglavske strmine, drugi slovenski film se nanaša spet na gore, ne, na Triglav in pri njem so tudi sodelovali skalaši. Pomemben predvsem pa je V kraljestvu Zlatoroga, ker so s projekcijami tedaj, zelo uspešnimi projekcijami, zelo dobro zaslužili in so v sklopu svoje ideje širjenja misli, predvsem turno-smučarske misli, postavili skalaški dom na Voglu, torej s tem denarjem so zgradili skalaški dom na Voglu, svoj dom,
ki je, seveda, danes gledamo na tem mestu, kjer danes stoji infrastruktura na Voglu, torej na nek način so začeli s smučanjem na tem predelu in povezali ta polkrog z Komno, kar je bilo v tistem času vsekakor največje tovrstno polje smučarsko v celi Jugoslaviji. Bili so pa še, omenil sem, torej Triglavske strmine, slišali smo že danes zelo pomembni v publicističnem organiziranju in izdajanju, torej izdajo kar precej pomembnih knjig, eno bomo omenili še v kasnejšem predavanju pri Henriku Tumi. Bili so pomembni kot fotografi, prvi slovenski krajinski, najpomembnejši krajinarji, torej fotografi krajine prihajajo z vrst skalašev. Janko Ravnik, predsednik dolgoletni skale, predvsem pa Jaka Čop, definitivno avtoriteta tovrstne dejavnosti na slovenskem, prihajata seveda iz skale. Omenil sem skalaški dom. Ena izmed njihovih, kako bi rekel, delovnih usmeritev, ne, torej zran alpinizma, torej to vrstna usmeritev je bila gradbena dejavnost. Najbolj znan oziroma pomemben, bi rekel, bolj je skalaški dom na Voglu. Pomembni so tudi bivaki, torej prvi bivaki, prva zavetišča alpinistična oziroma planinska na slovenskem so delo skalašev. Skalaši so se zavedali, kako zelo pomembno je za razvoj alpinistike, da se v ta namen, se opravičujem, se lahko prosim izklopi zvok mikrofona, ker je malo moteče, ko govorim tule. Mogoče Matjaž, če lahko otiša se, so udeležence tukaj zdaj. Ja, Peter, ti moš pa Facebook hititi. Ja, vse v bistvu sem že na koncu. No. Torej, gradnja, ena izmed graden, izmed teh njihovih gradnje je tudi skalaški križ na Škrlatici v spomin svojim znamenom, ki je bil postavljen z namenom, da posvetilo oziroma spomin vsem padlim prijateljem v gorah, torej ponesrečenim prijateljem. Ta križ je po vojni žal bil uničen, danes, kot vemo, ponovno stoji. Markacijska dejavnost pomembni so, ker so svojo markirali svoje poti, predvsem pa so bili pomembni pri razvoju gorske reševalne službe, bili so v bistvu na nek način najboljši reševalci tistega časa. Bili so pa tudi veseljaki, lahko rečemo tako. Torej, radi so se družili, delali so takšne in drugačne dogodke, zabavne dogodke, s katerimi so tudi preko vstopnine pridobivali potreben denar za svojo dejavnost. Pomembnejši akteri skale, ne, najprej na začetku Klement Jug, ki sem ga že omenil, Henrik Tuma, ideolog, tudi alpinistični, potem je na spico Joža Čop, poznamo ga Čopov steber, in dve pomembni, zelo pomembni figuri tistega časa evropskega alpinizma, Mira Marko Debelak in Paul Rajesih, in na levi spodaj Rudolf Badjura, začetnik smučanja, in potem v bistvu športne komponente Ante Gnidovec, pa imamo tule potem Rožmana na sredini, ki sem ga že omenil, in desno Metoda Badjuro, ki je bil ključen za filme, in na koncu dolgoletni predsednik Janko Ravnik. To so le nekateri izmed najpomembnejših. Težko bi bilo danes vse to povedati, in kot sem na začetku že povedal, v teh 15 minutah, ne, da sem že šel malo čez, ampak kolikor sem imel na razpolago, je bilo zelo težko prikazati. Upam, da ste nekako dobili uvid v vso široko delovanje skale, z manjšimi, krajšimi referati bomo pa danes na nek način osvetlili še določene točke. Skala se 41. leta samo ukine, torej po okupaciji in prevzemu oblasti v ljubljanski provinci, ne, po krajini strani Italijano, je prišel ukaz za društva, da se pač preprosto priključijo italijanskim tovrstnim organizacijam, torej alpinističnemu klubu, naj se priključi skala. Skalaši so se odločili preprosto, da takšen pač naj bi bil njihov odziv, da se ne bojo, in so se v bistvu samo razpustili s tem, da so se odčlanili iz društva in skala je prenehala delovati. Večina skalašev se v tistem trenutku vključi v slovensko
planinsko društvo, ki pa je med vojno delovalo. Po vojni Skala v sklopu organizacije, ki je bila na možno, ni želela oziroma mogla sodelovati. Torej, se splošna nova organizacija se dotakne tudi športa. Ustanovljena je Planinska zveza Slovenije, govorim Zveza Slovenija, ki je zveza društev. Torej, Skala, če želi delovati v sklopu, če želi sploh delovati, torej mora biti vključena v neko vrhnjo organizacijo. Skalaši na, v bistvu se to vrstno več ne organizirajo. Kasneje pride ideja, seveda skalaši se še večkrat srečuje ob obletnicah in tako naprej. V 90-ih letih v Sloveniji že pride ponovno do ideje, torej do ustanovitve torej Skale s tem imenom in v bistvu z idejo tovrstno, torej danes imamo nekaj gorniških klubov, ki so pa združeni v neki gorniški klub, poimenovan Skala in poskušajo to misel skalašev, videli smo, kaj vse je bilo v zvezi z njimi, širiti oziroma negovati še danes. Hvala lepa in to je to z moje strani za enkrat. Hvala lepa. Res je kar dober in celovit pregled dogajanja teh plodnih 20 let. Naj opozorim nadaljne predavatelje, da so odslej prispevki krajši in hkrati vas naj potolažim. Vse, kar ste pripravili, bo objavljeno v monografiji, ki bo išla verjetno že v prihodnjem mesecu. Tako da priporočam, da so vaše predstavitve toliko zanimive, da nas bodo bralce pritegnile, da si bomo prebrali monografijo, ki bo šla v naslednjem mesecu. No in naslednji referat so pripravili skupaj kar trije, Jure Kačokl, Peter Mikša in pa Saša Mesec, ki bo referat tudi predstavila ženski alpinizem med obema vojnama. Saša, beseda tvoja. Lep pozdrav vsem, tudi od mene. Se veselim, da vam na kratko predstavim naše skupno delo, tako da bom kar zdaj delila to, kar smo pripravili. In sicer s Petrom Mikšo in Juretom Čoklom smo se ukvarjali ne prvič s slovenskim ženskim alpinizmom med obema vojnama. Kot je že bilo omenjeno, je prva svetovna vojna za seboj pustila opustošenje in slovensko planinsko društvo ustanovljeno leto 1893 za primarno predvsem obnovo poti in gorskih koč. Mlada generacija pa se je želela enakopravnega položaja strme turistike, kot so takrat imenovali na nek način alpinizem, s planinstvom. Tako so si želeli bolj športnega izziva v gorah, ki ga je pa lahko prineslo zgolj plezanje. Kot vemo in smo že slišali, je bil takrat 1921. leta ustanovljen turistovski klub Skala, ki ga je odlikovala vsestranska dejavnost, pri čemer so se zelo osredotočali na smučanje alpinizem oziroma bili pri tem zelo uspešni, pri tem pa trdili, da je treba ubraniti primat v slovenskih stenah, ravno tako, kot je bilo pred prvo svetovno vojno treba ubraniti slovenske gore pred Nemci z nadaljavo poti in gradno koč. Tega so se lotili sistematično. Kot je znano iz prvega alpinističnega vodnika Naš alpinizem, ki je šel leta 1932, je bilo do tedaj upravljenih 238 prvenstvenih vzponov. Govorimo o naših gorah. 130 od tega so jih vendarle do leta 1932 upravili slovenski alpinisti, kar 108, še vendarle veliko, pa tujci. Med njimi imamo tukaj na grafu prikazane Avstrijce, Nemce, Čehe in Italijane. Torej z njimi vsemi so naši alpinisti bili bitko v naših gorah. Se pravi,
Če si pogledamo še ta dva grafa, ugotovimo, da so Slovenci prevladali tako v Julijskih Alpah, kot pa v Kamniško-Savinjskih Alpah. Po letu 1932 zanesljivih podatkov žal ni več. Je pa Slavko Perišič zapisal, da je bilo opravljenih še dodatnih 120 smeri v Julijskih Alpah in Kamniško-Savinjskih Alpah do druge svetovne vojne. Zdaj pa pridemo k bistvu. To pa je ženski alpinizem v Sloveniji med obema vojnama. S Petrom in Juretom smo že sodelovali pri razstavi Korajža iz ženskega spola, zato se bi odpravili zdaj le kar tja. Da si jo še enkrat ogledamo, če smo jo slučajno že pozabili. Tako, zdaj le smo se znajdeli v bistvu na naši virtualni razstavi, ki jo lahko kasneje najdete tudi na spletni strani Slovenskega planinskega muzeja in sicer na časovnem traku planinske zgodovine, kjer smo v okviru Korajža iz ženskega spola izpostavili predvsem tiste letnice, kjer so ženske vstopale v slovensko planinsko zgodovino. Pa smo že pri letu 1921, katerega letos obeležujemo in vidimo, da je že kmalu potem Nevina Rebek kot prva Slovenka preplezala Triglavsko severno steno, sicer prek slovenske smeri. Že takoj leta 1925 pa sta slovensko smer preplezali dve ženski, se pravi samostojna ženska naveza, Pavle Jesih in Dane Kuralt. V tistem času se je zgodil tudi en velik pomemben dogodek, namreč Mira Marko Debelak Držaj in Stanko Tominšek sta preplezala direktno smer v Špiku, dolgo pričakovano in zelo zaželjeno zgorno petico. Leto 1933 pa sta Mara in Francka Mohorčič postali prvi Slovenki, ki sta prišli sicer v spremstvu vodnika na Matterhorn. O gospeh hranimo v našem muzeju tudi neki fotografij, da pa majčkan orišemo duh tega časa, ko se je to dogajalo. Ne pozabimo, da govorimo o ženskah, pa bi vam prebrala en spomin Nevine Prevc. Ona se spominja, kako so se leta 1925 napotili na veliko planino s smučmi, z Vero Krapeževo in njeno sestro Nado. Takole piše. Spominjam se, da smo že po Ljubljani vzbujali veliko pozornost, ko smo s smučmi šle na kolodvor. V Kamniku pa do stran so se pa vsi otroci ustavljali in upili za nami. Babe v hlačah, kar oddahnile smo se, ko smo zavile proti planini. Torej, to, da so bile takrat gospe v hlačah in šle v hribe, ni bilo nekaj običajnega. Tako, zdaj pa se vračamo nazaj na predstavitev, kjer bomo nadaljevali. Ne bojte se, da bom pozabila na dve pomembni plezavki, za katere je zapisano takole. Njuna človeška lika in razgibano plezalsko dejavnost je Marko Dular preimenoval v naš medvojni alpinistični matriarhat. Kdo sta bili to? To sta bili Pavla Jesih in Mira Marko Debelak. Ker bo o Pavli Jesih veliko, sem prepričana, povedal v naslednjem referatu Jure Čokl, se bom podrobnosti glede tega in glede njenega življenja izognila. Morda se malenkost bolj posvetimo Miri Marko Debelak, ki je ponosno dosegla svoj uspeh in sicer preplezala direktno smer Špika skupaj s Tominškom in kot že rečeno, osvojila to zgorno petico, dolgo pričakovano. Nasploh je Špik tista gora, v kateri so v medvojnem obdobju vse štiri smeri speljale ženske.
Mira, Marko Debelak in Pavla Isih celo prvi v navezi. Zato lahko rečemo, da so se tu pisale prve najslavnejše strani ženskega alpinizma. Če se želite spoznati kaj več o tem vzponu, vas vabim, da si zopet ogledate še eno našo virtualno, pa tudi v resnici zdaj le v Trisulu postavljeno razstavo 10 sidrišč slovenskega alpinizma, kamor smo uvrstili tudi ta uspeh v Špikovi severni steni. Zdaj le bi opravila še eno primerjavo ženskega alpinizma med tujimi medvojnimi alpinistkami in pa našima dvema. Res je, da so tuje medvojne alpinistke po težavnosti dosegale in na mestih celo presegale naši plezalki. So pa veliko plezale kot druge v navezi in se lotevale ponavljanja smeri. Pri tem so prednačile ženske naveze, to je res. Vendar primeri Marko Debelak in Pavli Jesih. Ne pozabimo, da so bile smeri za oceno lažje, a bile so prvenstvene. Bile so neodvisne od moškega vodnika. Njun pogum in dovolj raziskovalnega duha, da sta se podali še v neobljudene stene, sta jima pripomogle, da sta marsikatero najzahtevnejšo smer upravili do vrha. Dajali sta pobude in uresničevali svoje cilje. Tega v svetovnem ženskem alpinizmu ni bilo zaslediti kar tako. Tako da definitivno ima izvirnost, da je prednost v primerjavi z najboljšimi svetovnimi plezalkami tega časa. Ne pozabimo, da sta obe sodelovali pri pomembnih vrhuncih, kot je bila usvojena zgornja peta težavnostna stopnja z direktno v Špiku, pa tudi šesta težavnostna stopnja s Čopovim stebrom, kjer je sodelovala Pavla Jesih 1945. leta. Kako pa je bilo z ostalimi? Znano je, da so do leta 1932 opravili v Julijskih Alpah skupaj 105 prvenstvenih smeri, pri čemer je kar pri 33 sodelovala ženska. Pri tem prednači Pavla Jesih, druga Mira Marko Debelak, Ana Ješer z dvema smerima, Dana Kuralt, Joža Čebular in Nevina Rebek. Tako je zapisano in toliko je znanega. Kako pa je bilo v Kamniško-Savinjskih Alpah? Tukaj je bilo upravljeno 67 prvenstvenih smeri, pri čemer so bile prisotne tri ženske. Za zaključek naj povem, da so bile nedvomno v svojem času prav vse med njimi izjemne. In naše dve vrhunski plezalki sodita v sam vrh te svetovne elite medvojnega plezanja. Hvala za pozornost. Hvala tudi Saši in naši kustosini za planinstvo v Slovenskem planinskem muzeju. Kar hitro čas mineva, no in naslednji je na vrsti univerzitetni diplomiran kulturolog, študent doktorskega študija na zgodovini Jure Kačokl. Predstavi nam torej tole skalaško kraljico. Jure, prosim, če se odmjutaš. Ja, zdaj pa verjetno bo. Dobar dan, hvala lepa za besedo. Rad bi delil z vami tole moje predavanje na PowerPointu, ampak trenutno mi tole naretuje prav najboljše, upam, da mi bo v bližnji prihodnosti uspel. Pogovarjali se bomo o Pavli Jesih danes, ampak kot rečeno, ta hip imam nekaj težav. Ja, dobro, znati se bo mogel očitno brez... Lahko pa, Jure, oprosti, lahko pa preskočimo, pa je na vrsti Henrik. Tu ima kolegi Sazuja, če se boš ti med tem tehnično izpopolnjeval ali kar nadaljuješ?
Mislim, da ne bo treba posebnega izpopolnjevanja, kar se tega tiče, bi šli kar mogoče na drugačen način, gledali boste torej bolj mene, ne pa PowerPointa, ampak nič hudega, mislim, da bomo vse en tole uspeli rešiti. Torej ja, pogovarjali se bomo o, lahko bi rekli, kar skalaški kraljici Pavli Jesih. Pavle se je sicer zdaj Saša že dotaknila delno v svojem predavanju in pa samega tega pomena plezak skalašic v tem obdobju. In mogoče ravno to obdobje, tisto, ki je najbolj zanimivo za raziskovanje, da si lahko ustvarimo vtis, kako velike so bile dejansko te naše skalaške kraljice. Umiri Marko, ne bom tokrat na vrsti je Pavla Jesih, v njej smo povedali že marsikaj, nismo pa delali neke resne primerjave in morda preden dobimo tist pravi vtis, pogledamo v kakšnem obdobju je pravzaprav Pavla plezala. Torej, splošna družbena, politična in ekonomska neenakost žensk se namreč v tem času pred drugo svetovno vojno kar močno kazala in sicer v odrekanju političnih in splošnih človekovih pravic, torej naprimer volilne pravice, pravice do lastništva in dedovanja, kar recimo ravno v Pavlinem primeru je bil zelo tak eklatanten primer, kjer je ona dobila to svoje zadoščenje, ki je bilo potem po vojni spet odvzeto, ampak to so druge zgodbe. Torej, videla se ta neenakost žensk tudi v zelo omejenem naboru poklicov, bile so večinoma učiteljice, pa nižne uradnice, naprimer strojepiske, blagajničarke, telefonske operaterke in tako naprej. V izkoriščanju, ker so bile za enako delo plačane manj, delale so v slabših pogojih, skrbeti so morale za otroke in gospodinstvo doma. V lastništvu moških nad ženskami, morda se komu to zdaj le zdi kar malce smešno, ampak takrat je dejansko bilo tako. Najprej so bile ženske na nek način last svojih očetov, potem pa svojih mož. In to je bilo pred drugo svetovno vojno, v času, o katerem govorimo, še kar aktualno. Torej, v naših delih države je 76% živelo v ruralnih območjih, kar govori tudi samo zase. No in pa seveda v kulturni in družbeni izključenosti žensk, ki je v smislu ženskosti veljala za neke vrste pomankljivost. Če recimo vam povem, da so na olimpijskih igrah smatrali tekmovalke enostavno kot moške, ki so imeli posebne potrebe, potem sem povedal približno, kakšna miselnost je takrat v zvezi s tem veljala. No in v takih razmerah, v takih časih je Pavla dosegala te svoje zares vrhunske rezultate. No, preselimo se zdaj v alpinistični svet, v katerem danes teče beseda. Etienne Brühl, tisti, ki zgodovino alpinizma poznate, verjetno veste, za koga je šlo, eden izmed slovitih francoskih alpinistov in pa gorskih vodnikov, je, ko sta Miriam O'Brien Underhill in Elis de Mesme prvi preplezali sloviti Grepon, to je zares fantastična smer, izjavil tole. Grepon je izginil. Zdaj, ko sta ga preplezali dve ženski, nam ne bo hotel plezati noben moški z vsaj malo spoštovanja do samega sebe. Škoda, bila je zares zelo lepa smer. To je miselnost, v kateri v Sloveniji pride do alpinističnega matriarhata, kar pomeni, ne, da sta Mira in pa Pavla ne samo dosegali izjemne, zres izvrstne rezultate, ampak sta premagali celo to miselnost, kar je pa sploh vredno še večjega občudovanja. Pavla Jesih, recimo, do turistovskega kluba Skala čutila res izjemno pripadnost in je večino smeri poimenovala kar skalaška smer. Poglejmo si nekaj statistike. Do leta 1932 je, bilo preplezanih v Julijskih Alpah 105 prvenstvenih smeri, od tega jih je Pavla preplezala 18. Kot je Saša prej že lepo povedala, Pavla je plezala po zahtevnih smerih, izbirala jih je zelo domiselno, veliko krat v njih vključevala športne elemente, ker takrat za ženske sploh ni bilo običajno. Ne? In pa poglejmo zdaj, kar se tiče njene konkurence, recimo je tako iz tujine, Miriam O'Brien Underhill, Paula Wiesinger, pa Lulu Bulas in pa Nea Moren, to so bile alpinistke, Saša je lepo povedala, ki so sicer dejansko plezali v ženskih navezah, ampak smeri so ponavljale in pa imele so tudi pomoč gorskih vodnikov. Paula in Mira sta plezale pa kot prvi. Tako da vsekakor primat. In zdaj, če mi seštajemo vse tole dogajanje, o katerem govorim, z obdobjem, v katerem sta Pavla in Mira plezali, ugotovimo, da sta dejansko bile krepko nad tem, kar je bilo takrat, recimo temu, običajno za ženske v Evropi. In to jo nedvomno uvršča v sam vrh takratnega, ne samo evropskega, upam si reči celo svetovnega alpinizma.
Torej, Pavla in pa Mira, še za eno mogoče primerjavo, kar se tiče Pavle. Pavla Jesih je nesrečil veliki mojstru, ki je doživela stara 33 let, torej 11 let praktično ni plezala, ko je odšla plezati v severno Triglavsko steno z Jožo Čopom v, moral bi se imenovati, Skalaški stebr, pa se je potem po spletu okoliščin preimenoval v Čopov stebr, kar pomeni, ne, da je ona od leta 25, ko je stopila v turistovski klub Skala, do leta 34 preplezala 18 prvenstvenih smeri. Bolj izkušena in zrelejša v letih od 34 do 45, če recimo zdaj špekuliramo, da bi leta 45 nehala plezati, bi pa to število tako nekje po grobem izračunu verjetno celo podvojila, kar pomeni, da Pavli je nesreča in pa seveda splet drugih okoliščin preprečila, da bi dosegla še veliko bolj odmevne rezultate. Ampak v vsakem primeru izpovedanega lahko sklenemo, da je Pavla Jesih in pa seveda tudi Mira Marko Debelak, ampak v njej kdaj drugič, v tem času dejansko dosegala rezultat, ki jih lahko brez slehrnega dvoma uvrstimo ob bok največjim svetovnim in evropskim alpinistkam tega časa. Tako da ob omenjanju turistovskega kluba Skala mimo skalaške kraljice Pavle Jesih upravičeno ne moremo. Super, hvala lepa, Jure. Prepričani smo, da je tema tako. No in poglejmo, kako je bilo s Skalaši, z moškimi. In sicer tri znanstveni sodelavci Geografskega inštituta Antona Melika, ZRCS ZUJA, Matjaž Geršič, Primož Gašperič in Matija Zoro nam bodo predstavili dva imenoslovca med Skalaši. Izvoli, Matjaž. Ja, dober dan želim. Jaz upam, da se slišimo, da tudi že vidite tole prezentacijo. Hvala gospej direktorici za napoved, za povabilo. Torej, mi trije skupaj s kolegom Gašperičem in Zornom prihajamo, kot rečeno, iz Geografskega inštituta pri ZRCS ZU. Sam pa tudi predsedujem vladni komisiji za standardizacijo zemljepisnih imen in glede na ta naš angažma, tako v komisiji kot na inštitutu, je na nek način naravno, da smo na današnjem dogodku pravzaprav se osredinili na oba omenjena moža, torej Henrika Tumo in Rudolfa Badjuro, in jo bomo skušali, oziroma smo jo tudi v prispevku skušali osvetliti z vidika imenoslovja. Kdo pravzaprav ta dva moža sta? Oba izhajata pravzaprav iz meščansko-obrtniške provenjence, oba sta pripadala kljub temu, da je nekaj let razlike med njima, vendarle istemu kulturno-zgodovinskemu krogu. Del svojega življenja sta preživela v tujini, torej Badjura nekaj let v Pragi, Tuma nekaj let na Dunaju. Zanimiva razlika med njima je, da se je Badjura zaradi svojega vojaškega oziroma na nek način lahko rečemo angažmaja, mu je bilo potem prepovedano zapuščati domovino, medtem ko je recimo Tuma nekaj svojih del tudi posvetil za mestu oziroma območju preko meje. Ker je zelo malo časa, da bi seveda se pogavljali v monastično teorijo in bi o življenju in delu obeh mož lahko zelo veliko govorili, bi vas tule želel samo napotiti na nekaj del, ki v bistvu življenje in delo obeh mož bolj podrobneje osvetljujejo. Na desni lahko vidite naslovnico knjige o življenju in delu Rudolfa Badjure, ki smo jo pripravili v številnem soavtorstvu in pred nekaj leti izdali na našem inštitutu. No, na levi je pa recimo naslovnica enega dela o življenju Henrika Tume. O njem je bilo izdanih več del, tudi nekaj ponatisov, predvsem planinskih spisov in pa seveda najbolj znanega imenoslovja v Julijskih Alpah. Kaj sta oba moža o imenoslovju pravzaprav zapisala? Če si najprej pogledamo Henrika Tumo. Leta 23 izda v Jadranskem almanahu delo krajevno imenoslovje. To je bil prispevek v tem almanahu, kjer torej se ukvarja na splošno z imenoslovjem. Potem leta 25 v Geografskem vestniku izda članek z naslovom Toponomastika.
To dejstvo, da izda pravzaprav ravno Tuma v vestniku to delo, nas pravzaprav nam daje vedeti dve stvari. Prvič, da so geografi Tumo zelo spoštovali in cenili oziroma cenili njegovo delo na področju imenoslovja in seveda drugič, da so imenoslovje prepoznali kot pomembno geografsko disciplino in v bistvu ta članek objavljal enemu od prvih letnikov te revije. No, potem seveda Tuma, kako bi rekel, malo v prostorskem smislu zaide na zahod in objavi v Planinskem vestniku leta 26 delo o slovenskih imenih v ladinskem in bavarskem narečju. No in pa potem seveda leta 29 to krovno delo imenoslovje Julijskih Alp, ki ga sem prepričan zelo dobro poznate. No, ob tem bi je sam zapisal, takole citiram, da to delo obsega več nego 30-letno alpinsko delo, ki mi je nalagalo mnogo truda in žrtev, a dalo še več čistega veselja. No, če si ogledamo še nekoliko podrobneje imenoslovna dela Rudolfa Badjure, zdaj temeljno delo je Ljudska geografija, izdana leta 53, tudi publicirana kot torej knjiga in seveda ta knjiga med geografi in ostalimi zelo odmeva. Vse komentarje, ki jih je Badjura bil deležen na to knjigo, je potem na nek način lahko rečemo komentiral oziroma odgovoril na njih v rešetu zemljepisnih in ljudskih oziroma umetnih in ljudskih zemljepisnih izrazov leta 57 in potem ponovno leta 63, ko izda še dodatek, ampak že v obe ti dve deli sta bili izdani samo v tipkopisu, tako da nista bili deležni širše pozornosti. No, če se pa, je pa v bistvu Badjura se pa zelo veliko ukvarjal s posebnim tipom zemljepisnih imen, to so bila pa poimenovanja sedel oziroma prelazov. Kakšna je njuna dediščina? Lahko rečemo z vedika imenoslovja predvsem mikrotoponimov ljudinskih imen pravzaprav neprecenljiva. Desetletja dela je bilo potrebnega za vsa ta omenjena dela. Recimo Badjura je ob koncu svoje karijere zapisal, da je za svoje delo oziroma gradivo 50 let brusil pete po Sloveniji in da se ne misli odreči, tudi če dela samo za arhiv neobjavljenih del. Oba sta v bistvu imela nekako malo težav s vsakokratno aktualno oblastjo. To je tudi ena taka skupna lastnost obeh mož. No, torej, ukvarjala se nista samo z lastnoimenskimi sestavinami imena, ampak tudi z občeimenskimi, posebej Badjura se je temu veliko posvetil. Izkazuje se v njunih delih izrazita skrb za slovenski jezik. Mogoče ta izhaja iz tega, da sta torej del nekaj let preživela vsak, kot rečeno, že v tujini. Lahko rečemo, da je bilo njuno razumevanje imen oziroma funkciji imen zelo široko, ne, torej danes smo že slišali nekaj o tej ideološki funkciji oziroma kako so se borili, mislim, da je kolega Peter Mikša izpostavil, ne, da je bilo treba markirati torej naš teritorij, ne, tako seveda, da so vlekli te smeri, kot tudi s tem, da so seveda dali slovenska imena tem območjem. Je seveda to delo, ta korpus, zelo dobra osnova za nadaljne raziskovanje na področju imenoslovja. Pravzaprav edini, ki se je do tega zdaj bolj natančno lotil, bil torej Čop. Ne. Kakšne so pomankljivosti njunega dela? Oba sta bila na nek način, lahko rečemo, vendarle amaterska raziskovalca, kar se tiče imenoslovja. Njuno znanje je bilo, kljub temu, da recimo Tuma je bil po izobrazbi tudi učitelj, seveda potem pravnik, je bilo nekoliko pomankljivo. Ta pomankljivost se kaže predvsem na področju narečne komponente, ki je bila v teh območjih zelo pomembna, tudi zaradi priseljevanja, recimo predvsem v zahodne Karavanke z območja dolenjskega govornega območja in pa seveda vidi se pomankljivost tudi pri etimološkem znanju. Le del imen, ki sta jih oba zbrala, je bilo torej prikazano na zemljevid, velika večina pa žal ne. To je tudi recimo ena taka pomankljivost. No, če mi dovolite, bi sklenil to svoje predavanje z mislijo fizika Newtona, ki je izjavil, da seveda vidimo daleč, ker sedimo na ramenih velikanov
in lahko rečem, da z vidika imenoslovja in zbiranja ledinskih in gorskih imen, takšna dva velikana zagotovo sta bila oba omenjena moža in torej sta nam v bistvu zelo olajšala delo na tem področju v sodobnosti. Toliko na kratko, kogar bi seveda več zanimalo, pa bo lahko prebral v že omenjenem prispevku. Hvala lepa za pozornost. Hvala lepa vsem trem in seveda Matjaž tebi za predstavitev. No in gremo spet, ostajamo pravzaprav pri istem Henriku Tumi in sicer bo njegovo zapuščino predstavil danes že današnji govorec Peter Mikša, ki prihaja z oddelka za zgodovino Filozofske fakultete v Ljubljani. Izvoli, Peter. Ja, lep pozdrav še enkrat v mojem imenu. Torej, nadaljujem na nek način zgodbo oziroma predstavitev Henrika Tume, s tem, da bom dal poudarek predvsem na njegovo pisno zapuščino, ki je mogoče danes navdušencem oziroma tistim, ki jih zanima gorski svet in napisano sploh zgodovino, zvezi z zgodovino, malo manj poznano. Torej, Henrik Tuma, ne, smo lahko danes že slišali, je bil politik, pomembno poudariti, zelo upet v dogajanje tedanje tistega časa, bil je publicist, domoznanski pisec in bil je, ne, z našega vidika pomembno zaradi tega, ker je bil skalaš, alpinist. Bil je eden prvih alpinistov na Slovenskem, torej alpinizem nekako na prelomu stoletja, 19. 20. stoletja in v prvih letih 20. stoletja je bil domena posameznikov pri nas. Morda je ena manjša skupina, ki je na nek način se želela ukvarjati z alpinizmom, bila drenovci, ampak vseeno so bili alpinisti v tistem času zelo malo številni in bili so lahko rečem, sami, torej sami so hodili v hribe in tako naprej. Torej skala prinese to novo združbo, organiziran alpinizem in z tega vidika se jim kot ideolog, predvsem pa v bistvu kot simpatizer pojavi, pridruži Tuma šele leta 26 kot član, ampak tedaj kot zelo pomemben z svojega vidika in tudi seveda z svojo avtoriteto. Moramo vedeti, da v tistem času, kar se alpinizma tiče, sta bili na Slovenskem dve struji, lahko rečemo. Tumova in Kugljeva. Zelo pomembna razlika za razvoj alpinizma je, da je Tuma bil bolj športno usmerjen. Torej, alpinizem so tudi dosežki, so tudi presežki, pomeni, da treba iskati nove izzive, športne izzive, plezati teže smeri, medtem ko je Kugi bil bolj navdušen nad samimi doživljaji, kar je na nek način z našega vidika, kljub njegovi veliki planinski pomembnosti za slovenski svet, škoda, ker je svojo idejo Kugi zaviral slovenski alpinizem. Z njim v stiku so bili Tominšek, Potočnik, tudi Čop in tako naprej in na nek način poznamo ta pisma, ko so preplezali neko smer, so najprej pohvalili, kako so uživali v steni, ne pa kako so se borili, ne, v smislu tako naprej. Kar pa naprimer lahko beležimo v tej korespondenciji, o kateri bom danes pripovedoval, pisma Mire Marko Debelak in Pavle Jesih. Torej, gremo naprej. Tuma je pomemben, torej kot alpinist, začetnik pri nas, predvsem je pomemben njegov vzpon v Triglavski severni steni. Zdaj, če pogledamo tule seznam prvih vzponov, stena je absolutno najpomembnejša. Triglavska stena je najpomembnejša figura slovenskega alpinizma. Tako kot se na nek način planinstvo in nasplošno cela identiteta vrti okrog Triglava, tako se alpinizem vrti okoli Triglavske severne stene. Prvi nedokumentiran spon je opravil Slovenec, domačin, Berginc po slovenski smeri, ampak v bistvu ne z nekimi športnimi vzgibi, ampak predvsem življenjskim, ko je lovil, jagal, gamse je našel prehod čez steno. To žal ni dokumentirano. Prvi dokumentiran spon so preplezali Nemci in tudi v bistvu prvi res pravi alpinistični spon. Prvi Slovenec v Triglavski severni steni je bil Janez Košir, lahko ga vidite pri številki 7. Kasneje zgolj še Jože Komac, ko je plezal slovensko, medtem ko
prvi tako pravi spon z namenom preplezati stene, ne, če vzamemo, da sta Joža Komac in Janez Košir bila gorska vodnika in sta iskala prehode z namenom torej vodenja. Na kasneje klientov je Hendrik Tuma prvi slovenski alpinist, ki želi preplezati steno zaradi samega torej, tega dejanja. To je pač eden izmed podatkov. Gremo naprej na bistvo mojega kratkega predavanja. Torej, Tuma je imel eno, lahko rečemo, najpomembnejših ali pa najpomembnejšo knjižnico, meščansko knjižnico na Goriškem. Lahko pa rečemo eno najpomembnejših na slovenskem tedanjega časa. Za nas je pomembno predvsem to, kaj je hranil v tej svoji knjižnici. Torej, ena pomembnejših podskupin je bila seveda alpinistična literatura. V tistem času je nabral 80 enot alpinističnih knjig, ki so bile izdane po celi Evropi. Še bolj pomembna z vidika današnjih in nekih novih segmentov odkrivanj alpinističnih zgodb ali pa pač zgolj, da se potrdi ali ovrže neka ideja, neka misel, je pa njegova korespondenčna zapuščina. Torej, pisma, imel je ogromno dopisovalcev, s katerimi se je seveda iz različnih razlogov dopisoval, različne tematike so bile, ampak zelo pomemben segment je ta planinsko-alpinistična komponenta njegovega dopisovanja. To Tumovo celotno zapuščino hrani raziskovalna postaja ZRC, torej znanstveno raziskovalnega centra SAZU, ki je naslovljena v Novi Gorici. Obstaja 33 škatel, lahko rečemo preko okrog 500 korespondentov, od tega sem jaz naredil analizo in bom pokazal kasneje, koliko bi lahko bilo, torej planinsko-alpinističnih. Tuma je seveda pomemben ne, iz vidika te knjižne publicistike, ker je na nek način idejno knjigo za razvoj slovenskega alpinizma izdal preko skale, založil je sam, kot lahko vidimo, torej pomen in razvoj alpinizma. Gremo nazaj na korespondenco. Preko 500 korespondentov, ki jih lahko zavedemo oziroma razberemo iz te njegove zapuščine, ohranjene zapuščine, lahko je bilo še več, sem identificiral okoli 130 oseb, ki so bile vezane, torej, ki sem jih identificiral, da se zadeva vsebina navezuje na planinstvo alpinizem. Ne? Naprimer, med temi pisatelji, sodopisovalci, s katerimi se je dopisoval v nekako časovnem obdobju od konca 19. stoletja, pa seveda vse do smrti sredi 30. let, torej imamo dobro, široko obdobje 30. let, več kot 30. let in v tem času seveda si je dopisoval zelo, zelo različnimi generacijami tudi. Ne? Torej imamo, vidimo Jakoba Aljaža, s katerim si je dopisoval že konec 19. stoletja in seveda na koncu Uroša Zupančiča, torej Skalaša, ki je bil dejaven v 30. letih in s katerim si je dopisoval v 30. letih. Te korespondente, ki jih boste lahko poimensko našli zapisane v članku, ki bo išel v sklopu tega dogodka, je pomembno še poudariti, da v bistvu so zavedena tudi vsa števila, torej koliko pisem je nekomu pisal Tuma, koliko jih je dobil nazaj. Lahko rečem, da je iz teh 130 identificiranih sodopisovalcev ohranjenih danes preko 1000 pisem. Morda je bilo od teh 1000 pisem objavljenih 5, 6, šla je pač ena monografija pisma, kjer pa seveda ta planinska zapuščina ni bila toliko poudarjena. Torej, to ostaja eno belo polje, možnost odličnega raziskovanja. Torej, Tuma si je dopisoval z Jakobom Aljažom, Belarjem, začetnikom na nek način slovenskega zavarovanja okolja, ne, Triglavski narodni park in tako naprej. Tu imamo Komičija, najboljšega alpinista tistega časa, Cvetišića, začetnika planinstva na Hrvaškem, Dvorskega, člana Češke podružnice Slovenskega planinskega društva in začetnika na nek način planinstva na Češkem. Imamo Kaltenegerja, najboljšega alpinista 30. let na Avstrijskem. Imamo Knafrica, vemo, ne, očeta slovenske markacije, Kugija, ne rabim ga predstavljati. Kunaverja, ne, začetka Drenovca, ne, bistvo Drenovca in začetnika slovenskega
slovenskih tabornikov. Potem imamo Oitzingerja, ki je zelo znan preko Kugijevih knjig, gorski vodnik iz Trente. Prusik, Karel Prusik, eden najpomembnejših alpinistov nasploh tistega časa. Imamo Šviglja tukaj, prvega, lahko rečemo, alpinista na Slovenskem in tako naprej. Torej, zapuščina, zdaj se pa opravičujem, zdaj sem pa nekaj... zapuščina ponuja ogromno, je lepo organizirana, torej po mapcah, tukaj imamo še neomenjenega Brinška, naprimer, tudi Drenovca in fotografa. V takšnih mapcah je ogromno lepih pisem, naprimer, to je Aljaževo pismo, pa tole imamo pismo Badjure, danes že večkrat omenjenega. Tole imamo, na primer, zgodbo Mire Marko Debelak, v tistem času poročeno Pibernikovo, kjer piše Tuma Miri, ki se tedaj pač nahajala na Krškem, da na letovišču, ne, da jo je iskal Roman Salaj, torej spet govorimo o enem najboljših alpinistov tistega časa zaradi izvedeniškega mnenja Alpen kluba glede njenega spona in tako naprej. Torej, in še v bistvu ena taka zadnja stvar, ki sem jo želel pokazati. Kot sem prej omenil, je Pavla Jesih zelo veliko dala na Tumo in njegovo idejo alpinizma. Po vsakem sponu mu je opisala spon in tole je ena v bistvu tudi zgodovinsko zelo pomembna razglednica, ki je poslala Severne Triglavske stene, ko sta z gostišo 30. leta preplezala, danes imenovan Jugov steber, torej linijo, kamor je želel splezati jug in se ob tem ponesrečil, sta naletela na enem mestu na zabit klin, torej absolutno ostanek plezanja juga, ker prej še tam doben ni plezal, in nad njim odlom. In sta lepo napisala, sklepava, da je jug padal na tem mestu, torej da se mu je odlomil. In v bistvu je na nek način lepo en taki res velik, pomemben segment, dodatek k neki širši zgodovini. Torej, za danes toliko, hvala za pozornost, več o tem boste pa lahko prebrali v članku, ki bo sledil. Hvala lepa. Torej, ostajamo kar v isti inštituciji s filozofske fakultete z oddelkom za muzikologijo. Je danes z nami Katarina Bogunović-Hočevar. Predstavila nam bo Janka Ravnika. Izvolite. Lepo pozdravljeni. Takole. Samo trenutek. Najprej bi se rada seveda zahvalila organizatorjem praznovanja 100 let turistovskega kluba Skala za povabilo na kolokvij. Lepo pozdravljam vse udeležence, poslušalce, seveda organizatorje in partnerje. Ker je vsaka minuta dragocena, mi dovolite, da vas popeljem skozi zelo, zelo strnjeno predstavitev. Skala je v življenju Janka Ravnika odigrala zelo pomembno vlogo. Lahko se izrazim tudi drugače. Janko Ravnik je v nekem zgodovinskem trenutku odločilno zaznamoval Skalo. Kdo je bil pravzaprav Janko Ravnik? V slovenski glasbeni prostor je vstopil kot obetavni skladatelj glasbene revije Novi akordi, izstopil pa kot izjemen in prepoznaven fotograf slovenskih gora. Avtor dveh knjig oziroma zbirk fotografij ni skrival, da je delo za objektivom ustrezalo njegovi intimni naravi. Tudi njegova glasbeniška pot se je udejanjala nekje v zaodrju. Bil je prisoten, a nikoli v soju žarometov. Bil je skladatelj in samouk, torej skladatelj samouk in šolan pianist, dolgoletni ugledni profesor klavirja na Ljubljanski akademiji za glasbo. A pojdimo nazaj, v prva 30 letja 20. stoletja. Janko Ravnik sodi med prve učence glasbene matice, ki so svojo življenjsko pot posvetili poklicnemu ukvarjanju z glasbo. Po končali šoli glasbene matice je študij glasbe nadaljeval na Praškem konzervatoriju. V Prago se je odpravil na študij klavirja, ker pa je na spremnem izpitu odigral svojo skladbo, je bil povabljen tudi na študij kompozicije.
Obeh študijev si finančno ni mogel privoščiti, čeprav bi bil najbrž želel, a odločitev je bila nedvoumna, klavir je bil pred kompozicijo. Skladanju se ni odpovedal. Z njim je v času študija ohranjal glasbeniški stik z domovino preko glasbene revije Novi akordi, kateri je pošiljal svoje samospeve, klavirska dela in zbore. Tako je bila njegova prisotnost v domačem okolju kljub bivanju v tujini očitna. S svojimi skladateljskimi prvenci je napovedoval nove ustvarjalne tokove in pridobil simpatije domačih glasbenih avtoritet. Zanimivo je, da se je v času študija posvečal kompoziciji bolj intenzivno kot kadarkoli pozneje v življenju. Po končanem glasbenem konzervatoriju mu je splet srečnih okoliščin namenil to, da je bil v času Prve svetovne vojne nameščen oziroma mobiliziran kot glasbenik v Judenburgu. Prizanesljivost vojnih let je bila naložba za prihodnost. Komorno muziciranje z bratoma Richardom in Ladislavom Zika je iz vojaških prostorov prešlo na koncertne odre. Tam je pokazal svoj izvajalski potencial prav v komorni igri in to z glasbenikoma, ki sta v prihajajočem desetletju ustvarila ime znamenitemu mednarodno priznanemu godalnemu kvartetu. Po Prvi svetovni vojni je ob vrnitvi v Ljubljano postal pogodbeni korepetitor in dirigent v operi Slovenskega narodnega gledališča. Leto zatem pa profesor klavirja na novo ustanovljenem konzervatoriju, kjer je deloval vse do svoje upokojitve. Ravnikova vloga znotraj te ustanove je bila poleg pedagoške še umetniška. Veljal je za najprepoznavnejšega klavirskega spremljevalca na glasbenih dogodkih konzervatorija in tudi nasploh v glasbeni Ljubljani. V 20-ih letih je bil v primerjavi z desetletjem poprej ustvarjalno manj dejaven. Njegovo delovanje je bilo usmerjeno v pedagoško delo na konzervatoriju in na komorne nastope. Skladateljsko delo mu, vsaj nazven, takrat ni bila prioriteta. V tem času je Ravnik stopil na polje neglasbene ustvarjalnosti, močno povezane z ljubeznjo do gorništva in lepot triglavske narave. Omenim naj, kot veste, da je bil rojen Bohinjčan. Čeprav Ravnik te neglasbene dejavnosti v svojih življenjepisih in spominih ni poudarjal in seveda predstavlja skladateljevo ljubiteljsko dejavnost, pa je dejstvo, da se je posvečal z enako intenziteto in predanostjo, saj je namenjal velik del svojih misli in svojega časa. Da je bil Ravnik velik ljubitelj gora, neokrnjene narave in planinstva, ni mogel skriti niti v izključno glasbenih temah, oddajah in vsebinah. Prav ta ljubezen in zavest, da mu narava toliko pomeni, ga je zvabila, da se je začel ukvarjati s pejzažno, zlasti pokrajinsko fotografijo. Ravnikovi fotografski začetki, ki se upadajo z njegovimi skladateljskimi prvenci, slonijo na amaterskem raziskovanju fotoaparata. Čeprav si je veliko tega znanja pridobil sam, je v tej umetnosti zelo hitro napredoval. Kot soustanovitelj turistovskega kluba Skala, katerega predsednik je postal, kot vemo, leta 1922, je v okviru Skale prevzel vodenje fotografskega krožka. Združevanje alpinizma s fotografijo se je tako začelo uresničevati na formalnejši ravni. Dosežki Ravnika in še nekaterih fotoamaterjev so krožek razvili v prvo pomembnejšo fotografsko organizacijo pri nas. 20. leta prejšnjega stoletja so tako pomenila v Ravnikovem življenju odkrivanje novega interesnega področja. V tem se je začel uveljavljati in dosegati prva vidnejša priznanja.
Misel, da gre s kalašem z Ravnikom na čelu, velika zasluga za promocijo slovenskih gora zunaj domovine nikakor ni pretirana. Zakaj? Zahvaljujoč intenzivnemu fotografskemu raziskovanju in ustvarjanju vrhunskih fotografskih posnetkov alpske pokrajine, ki so jih v svojih delih uporabili ugledni tuji alpinisti in domači avtori. Izjemnim fotografskim dosežkom, številnim večerom projekcij, diapozitivov in predavanj je sledil projekt V kraljestvu Zlatoroga. Torej, kot smo že slišali, gre za celo večerni nemi film, katerega idejni vodja je bil prav Janko Ravnik. Razprave, ki so se med letoma 76, torej 1976 in 1977 odvijale v dnevnem časopisju in tudi v zasebni korespondenci glede vprašanja, kateri film je prvi slovenski celovečerni film V kraljestvu Zlatoroga ali Triglavske strmine, za naš pričujoči kontekst nimajo bistvenega pomena. Ga pa ima dejstvo, da je bil Ravnik, snemalec, režiser in montažer več kot 3 leta nastajajočega filma. Ob tem ni šlo za zaslužek, temveč poglobljeni idealizem, ki se je uresničeval v bdenju pozno v noč pri temno-rdeči svetlobi, je povedal skladatelj. Uspeh filma, ki je doživel premiero 29. avgusta 1931 v veliki dvorani Hotela Union ter v 3 zaporednih tednih vsakodnevnih ponovitev prinesel nepričakovano velik zaslužek, je članom turistovskega kluba Skala omogočil gradnjo planinskega doma na Voglu. Da je bil Ravnik pri Skalaših nepogrešljivi člen, zapiše to je Tone Strojn, ki ga označi kot poosebljenje turistovskega kluba Skala. Pravi še, da je prav Ravnikova usmerjenost v kulturo človekovega doživljanja v gorah vzdrževala odnose s slovenskim planinskim društvom, ki je v Skali hotelo videti le alpinistiko in nič več. Od te Ravnikove usmerjenosti izvira toliko spoštovana Skala. Od te praktične naravnanosti izhaja tolikšna sled, ki jo je Skala zapustila v slovenski planinski zgodovini. Najlepša hvala. Hvala tudi vam. Ja, kar zanimivo področje in vsekakor zanimiv prispevek. Gremo še naprej in sicer bomo v naslednjem prispevku Jureta Kvečokla razkrili, kaj je pokazala raziskava 80 let po nastanku kultne fotografije. Jure, beseda spet tvoja. Ja, beseda je spet moja in kot naročeno, že spet nimamo PowerPointa in že spet se boste morali zadovoljiti samo z mojim pripovedovanjem. Upam, da bo vsaj to kolikor toliko zanimivo, ne vsaj zgodba, vse kakor je. Torej, ja, če smo ravno kar slišali veliko o fotografiji in filmu, bomo zdaj šli naprej na fotografije še nekoliko bolj natančno. Torej, leta 2013 je išla monografija v srednje temeljno delo zgodovina slovenskega alpinizma, enega izmed naših današnjih predavateljev Petra Mikše in v njej je Zala Žagar na strani 38 naletela na fotografijo, na kateri je bil, vsaj tako je ona predvidevala, njen ded Viktor Žagar, ampak šment na fotografiji je bil napis Miha Potočnik v kaminih slovenske smeri Triglavske severne stene, foto Stane Tominšek. Za Zalo je bil to kar precejšen šok, zato ker je imela to fotografijo spravljeno doma kot dediščino njenega žal že pokojnega deda Skalaša Viktorja Žagarja, za katero je vse življenje verjela, da je na njej prav on in da jo je posnel oče še enega izmed današnjih slušateljev, Jančeta Gartnerja, ki je tudi med nami in ga lepo pozdravljam, in da gre za neke vrste dediščino družinsko. No, ampak glede na to, da gre za temeljno delo slovenske zgodovine alpinizma in da je bil ta napis precej nedvoumen, je Zala začela raziskovati, kaj se je v resnici zgodil in sprožila raziskavo, o kateri bom danes na kratko povedal nekaj več. Torej,
Zala se je najprej obrnila na doktorja Petra Mikšo, ki je potem v sklopu mojega doktorskega študija odredil raziskavo na temelju poizvedovanja obeh možnih razlag za avtorstvo te fotografije, ki je odredil tudi metodologijo te raziskave in raziskava se je lahko začela. Torej, prva informacija, ki smo jo imeli, je bil napis na hrbtni strani fotografije, ki je sicer v hranjenju Slovenskega planinskega muzeja, katerega gostja smo danes in tam je bil napis, ki sem ga že prebral, torej, da gre za Miho Potočnika in da je fotograf bil Stane Tominšak. Ta, ki je vsa zadeva pregledal in ki je prišel do ugotovitve, za koga pravzaprav gre, je spoštovani dr. Franceje Malešič, eden izmed največjih poznavalcev zgodovine slovenskega alpinizma, ki je bil poklican na pomoč v času po analiziranju shranjenih fotografij, ki so nastale po požaru leta 1958, ko je Fond Planinske zveze Slovenije, v katerem so bile tudi fotografije turistovskega kluba Skala, pogorel. In kaj se je zgodilo? Franceje Malešič je po primerjavi fotografij v isti škatli, bile so zmešane fotografije, tiste, ki so jih uspeli rešiti, predvideval, da gre na fotografiji, kjer je dejansko samo silhueta, fotografijo zagotovo vsi poznamo, Mihe Potočnika v severni Triglavski steni. Domneva je bila pravzaprav zelo, zelo pričakovana. Aha, no, evo ga, fotografija se nam je zdaj pojavila, hvala lepa, to je ta fotografija. No, in na tej fotografiji naj bi bil Viktor Žagar. Primerjava te fotografije s fotografijo, na kateri je pa dejansko v severovzhodni steni Jalovca, oziroma, pardon, v severni Triglavski steni Miha Potočnik je pa zelo, zelo lahko zamenljiva. Torej, Jožo Čop je posnemal eno zelo podobno fotografijo, žal vam jo ne morem pokazati, ampak morda v zborniku jo boste zagotovo lahko videli. In ta napaka, ki se je zgodila, je pravzaprav nekaj zelo, zelo nezgrešljivega, recimo temu tako. Torej, zelo malo možnosti je bilo, da bi nekdo ob pregledu tako velikega števila fotografij ne zamešal teh dveh fotografij oziroma ne sklepal, da gre za fotografijo iz istega mesta. Na drugi strani smo začeli raziskovati vse tisto, kar nam je bilo dostopno s pomočjo Zale in pa spoštovanega Jančeta Gartnerja, ki je tudi danes med nami in v planinskem dnevniku Viktorja Žagarja ob pregledu velikega arhiva, ki ga Zala Žagar ima, smo našli napis in zapis, ki je datiran na 14. avgust leta 1939. V njem pa piše 14. avgust. Kljub slabim izgledom glede vremena odšla z Ivanom v Hornovo smer. Sprva kazalo še dovolj dobro vreme. V sredi stene pričelo deževati in pričele med treskanjem padati sodra. Na polici nad luknjo vedrila. Privezala sva se na kline, kjer je bila nevarnost, da naj strese električni tok od strele. Ko je ponehalo treskati, sva v neurju plezala dalje. Z vrha sva se vračala po grebenu na Kotovo sedlo in v Tamar. Od tam sva se odpeljala v Mojstrano. Ko je pričelo deževati, spala pri Rabiču. Celo noč dež, zjutraj ob 6. uri kmaši vdovje, nato v vrata. Po poti na jo je močil dež. Ob 11. prevedrila, odšla po Tominškovi poti na ledenik po Ivanovi smuči, katere sva prenesla, šla čez prak v Mojstrano s turističnim vlakom domov. No, Zala Žagar se potem odločila tudi za obisk sina Ivana Gartnerja, torej soplezalca Viktorja Žagarja in pri pregledu zapuščine pokojnega Ivana Gartnerja, soplezalca Viktorja Žagarja, smo našli tudi prazno kuverto, na kateri je svinčnikom pisalo Viko v kaminu Hornove. Fotografij v nje sicer ni bilo, ni pa bilo niti najmanj težko ugotoviti, za katero fotografijo gre, ker nam je potrdil tudi Janče Gartner, ki nam je potem pokazal tudi datum, ko je bila ta fotografija posneta. Ugotovili smo, da je dejansko to fotografija, ki jo je posnel ravno Ivan Gartner in da je na njej dejansko Viktor Žagar. Torej, dvoma praktično ni bilo več, ampak ker je raziskava temeljila predvsem na preverjanju dejstev, smo se odločili, da bo verjetno tisti najbolj končni in neizpodbitni dokaz ponovitev fotografije na istem mestu, kjer smo domnevali. Organizirali smo na tako čisto pravo, malo odpravo, na kateri sta me spremljala Juša Guštin, gorski reševalec in poznavalec Mrtulka in pa moja soproga, inštruktorica plezanja Marta Krajančokal in v Hornovi smeri smo našli kamin, za katerega smo domnevali oziroma za katerega smo imeli podatek,
da je bila v njem posneta fotografija in fotografijo dejansko tudi ponovili v zborniku, jo boste potem lahko videli kot primerjavo. In to je bila potem še tista zadnja potrditev hipoteze, da je v resnici fotografijo 14. augusta 1939 posnel Ivan Gartner, na njej pa je dejansko bil Viktor Žagar. Najbolj zanimivo je pa to, da je pravzaprav tako malenkostna napaka, kakršna se je zgodila ob prepoznavanju tega obsežnega arhiva, ki ga je spoštovani gospod France Malešič upravil, to je dejansko tektonsko delo bilo, da je to tako majhna napaka pravzaprav obrnila avtorstvo te fotografije za naslednjih kar veliko let in da se je ta fotografija pojavljala, ljudje so jo povezovali z obdobjem, o katerem danes govorimo, s turistovskim klubom Skala, z obdobjem med obema svetovnima vojnama, ni pa imela pravega avtorja. No in točno 80 let, potem, ko je fotografija dejansko nastala, smo razkrili, kdo je bil njen avtor in kdo je v resnici na njej. In še posebna zanimivost, plezali smo 14. augusta in šele potem, ko je zadeva bila dokončana, ko smo se vrnili v domovino, ugotovili, da smo, ne da bi se za to predogovarjali, ponovili plezanje v Hornovi smeri in fotografijo točno natančno 80 let potem, ko je originalna fotografija nastala. In tako se je rodila še ena taka zanimiva zgodba, ki mi je bilo čast danes predstavljati, pa čeprav brez PowerPointa, v zborniku pa več. Torej, hvala lepa. Hvala lepa, Jure. Res izjemno zanimivo raziskovanje in odkrivanje torej zgodovinskih dejstev. No, pa pojdimo naprej. In sicer je danes z nami tudi profesor filozofije in zgodovine na znanstvenem liceju Franceta Prešerna v Trstu, sicer pa študent doktorskega študija sociologije kulture na filozofski fakulteti Jernej Šček, ki nam bo predstavil, kakšni so bili torej medvojni stiki med slovenskimi in italijanskimi skalaši. Izvolite. Hvala lepa, lep slovenski pozdrav iz Trsta. No, iz sočutja do svojega predhodnika bom tudi sam brez PowerPointa. Šalim na stran, v dobi podobe se kot humanist raje opiram še vedno na besedo, naj beseda pride na dan, predvsem pa v 7 minutah, kar je seveda za primorca tako rekoč nemogoče, za filozofa pa sploh. Grozna zadeva, tako da že odštevam do konca. Tale moj kratek prispevek bo torej nič drugega kot povabilo k branju in vas bom skušal pač opozoriti na eno pomembnih spregledanih poglavij v zgodovini slovenskega alpinizma in nasploh zgodovini slovenstva. Govorim vam pač z obrobja v vseh smislih, z kraja, ki je pač ostal zaradi grozot 20. stoletja onkraj državnih meja, kar pa ne pomeni, da se pač slovenstvo ni pisalo in še vedno se ne odvija tudi tu, na zgornjem Jadranu, kjer pač tržačani od nekdaj, lahko rečem, plujemo po Alpah ali pa plezamo po morju, tako rekoč. Ne, to je geograf Fernand Braudel že zdavnej razčistil, pač. In dejansko je Trst ena obmorska prestolnica z zelo bogato gorsko tradicijo, ki je prišla posebej na dan v tem medvojnem obdobju. Posebej pa v, bomo rekli, nekem čudežnem petletju v poznih 20. in začetku 30. let, s katerim se tudi sam podrobno ukvarjam, gre za obdobje, ki se je pač obdobje slovenskega alpinizma, ki se je odvijalo v senci enega velikega mita, ki je prekril svojo potem tudi politizirano težo dejansko mnogo malih velikanov. In mislim to seveda na mit Emilija Komičija, s katerim so se v tistem času, smo v globoko režimskih časih, torej smo v časih, ko so fašistični zakoni že zdavno zarezali v slovenstvo in ga pahnili v zavetje, bomo rekli, družin, v zavetje politične ilegale. V tem skrajno izključevalnem času pa je se v Dolini Glinščice, poudarjam tudi tu v Dolini Glinščice, kajti tam vmes je v oklepaju ena dolina, torej v dolini reke Glinščice, odvijal nekaj vrste čudežno.
če je bilo slovenstvo v javnem prostoru tedaj zakonom prepovedano, so se mladi tržaški skalaši dejansko umikali v stene in v okviru razno raznih bolj ali manj organiziranih društvenih oblik dejansko bili sposobni enega neverjetno vzgojnega dejansko ene neverjetno vzgojne izkušnje sobivanja med slovensko italijanskim človekom v tem prostoru. Zdaj, za Emiljom Komičem, ki dejansko začne plezati z ob boku tržaškega skalaša in kasnejšega pomembnega slikarja Jožeta Cesarja, se zbira ena taka neverjetno pionirska druščina plezalcev, ki jih lahko nekje postavimo ene take tri skupine, kot rečeno prvi rod tržaškega plezalstva, ki se začne zbirati okrog leta 1927, se stavljajo preomenjena Komiči in Cesar, z njima pa še Giordano Bruno Fabian in tedaj še golobradi, bančni vratnik Frane Marušič, ki bo, kot vemo, žrtev prvega tržaškega procesa in ustreljen na Bazovski gmajni leta 1930. Za Marušiča je med drugim Komiči sam priporočal, ne se z njim čim več pleza, kaj ti mladec bo kaj kmalu prišel do šestice. No, vse veste, kaj se na slovenskem pravi o Frančkovih štiricah, ne, tu radi govorimo o Komičevih in Cesarevih peticah, recimo, to so prej šestice kot petice. Ne. Torej, ta prvi plezalski rok leta 1929 organizira eno prvih organiziranih oblik alpinistične šole, ravno v dolini Glinščice, kamor romajo plezalci z vse Italije, od Milana do Torina, kajti ravno ta druščina je, ponavljam, skrajno pionirsko razumela pomen alpinističnega izobraževanja, vzgajanja in tudi na nek način promocije alpinistične kulture v širši javnosti. Komiči bo kasneje, ko bo, kot vemo, postal tudi pač idol in ikon fasistične ideologije, leta 1929 natančneje, ravno v Dolini Glinščice posnel enega prvih videotečajev plezanja na svetu nasploh, ki smo ga pred leti podnaslovili in predvajali na Festivalu gorniškega filma. Skrajno zanimiv dokument. V poznih 20-ih se potem razširi tale druščina, slovensko-italijanska druščina sklašev, z razno raznimi bolj ali manj znanimi imeni, vam jih lahko tako iz slikovitosti nekaj naštejem, Kolarič, Karjanc, Štrekelj, Mario Premuda, Hrvat sicer po rodu, italijanski Hrvat, po katerem je poimenovana danes najnižje ležeča alpska koča, 82 metrov nadmorske višine, pred vhodnimi vrati doline Glinščica. Tu se dejansko alpski polmesec začne, ne pozabimo. Ne? Alpe povezujejo dve sredozemski mori, Jadransko in Tirensko. Vi si predstavljate ta svetniški si, ki se na eni strani pa začne v Genovi, na drugi v Trstu. Ne? To tudi vezne poti tja do Grossglocknerja dokazujejo. Zatem pa predvsem tretji plezalski rod, iz katerega izpostavljam Romana Deklevo, Tezeja Šavrona, vse sestre Lahove in kajpak plezalsko družino Blažina, tudi tu bomo potem našteli tri pač žrtve fašističnega nasilja. Zdaj, da pridemo nekih bistvu. V senci Ventenja in mita, ki ga je fašizem zgradil okrog Emilija Komičija, se odvija in raste cel kup malih, tudi slovenskih komičijev, no, ki jih bo žal težka zgodovina tega prostora prekrila in utišala. Mnogi so poskušali se stikati tudi z osrednjim slovenskim prostorom, pa jim večinoma ni uspelo, zatorej menim, da je pač ta izkušnja, to čudežno petletje v dolini reke Glinščice,
po svojem paradigmatsko še danes, v smislu, da pušča nekaj izredno pomembnih, tako zgodovinskih, kot tudi sicer socioloških in filozofskih sporočil. Prvič, fantje so dejansko bežali od politike in se znašli z obema nogama v politiki in pustili eno politično sporočilo, dejansko nenasilnega odpora, sporočilo možnega sobivanja dejansko različnih identitet tega prostora, ki se stikajo od nekdaj, od 6. stoletja dalje, se od tu pač nismo premaknili, dejansko dokazujejo, da v stenah ni bilo izključevalnja in šovinizma, da je pač obmejna identiteta taka pretočna in taka, da omogoča pač stik med različnostmi in ne nazadnje, in s tem pač pozdravljam na Gorenjsko, da se pač slovenstvo ne prekine na fernetičih. Da od 6. stoletja živimo v enotnem slovenskem kulturnem prostoru in dejansko to poglavje zgodovine alpinizma to tudi vnovič dokazuje. Hvala lepa. Hvala lepa, Jernej. Res je, vse drži in tudi to razprostrtost zgodovine alpinizma izven meja negujemo tudi v Slovenskem planinskem muzeju. No, iz muzeja pa prihaja naslednji sogovorec in sicer Aleš Šafarič, ki je s Tomažem Pavlinom pripravil prispevek o dediščini, ki ga hranijo v muzeju športa. Kaj je zanimivega? Izvolite. Lepo pozdravljeni vsi skupaj. Hvala za besedo. Za razliko od predhodnika vam jaz pa moram dati par slik zgor, ker namreč govora bo o predmetih v našem muzeju. Upam, da se vidi. No, glede na to, da časa zmanjkuje, uradno imam samo eno minuto, bom kar začel. Pripravil sem pač ene par predmetov v našem muzeju, nekih bolj vidnih skalašov. Danes mislim, da v njih ni bilo v nomeremu še govora. Tako da, če gremo k prvemu, tukaj imamo naprej Antija Gnidovca. Gre za, sicer za karikaturo iz ilustriranega Slovenca. Kot vemo, Gnidovc je bil en izmed pionirjev slovenskega smučanja. Vodil je tudi smučarski odsek skale v 20-ih. Na to se sicer z njim je razšel, ampak svojo pot oziroma svojo kariero nadaljeval v smučarskih vodah. Tole je njegova fotografija, ki jo hranimo. Sicer pa v našem muzeju o njem imamo tale kip. Gre za kip narejen iz mavca na vsem podstavku. Izdelal ga je Aleš Mahar, starejši. Sicer pa, kot mislim, da je kar vidno iz fotografije, gre za kip iz njegovega zrelega obdobja življenja. Gremo naprej na dve predstavnici skalašici. Prva je Minca Rabič, mislim, da je vsi poznate. Odlična smučarska tekačica, kasneje tudi vzgojiteljica. Sicer je bila pa članica jeseniškega odseka skale in pa državna prvakinja v smučarskem teku leta 1926. No in ravno iz tega tekmovanja je tale medalja na levi strani. Vendar pa ne gre za medaljo za državnega prvenstva, ampak slovenskega prvenstva. Namreč potekali sta obje prvenstvi sočasno in tako državnega kot slovensko prvenstvo je osvojila Rabičeva. No, druga njena medalja je pa tale na desni strani. Gre prav tako za zlato medaljo, torej za prvo mesto, osvojila je spet slovensko prvenstvo, ki je poteklo leta 27 v Mojstrani. Mimo grede, teden dni kasneje potem sledilo še državno prvenstvo, ki ga pa Rabičeva tokrat ni dobila, saj je morala odstopiti. Če nadaljujem z še eno skalašico, Slavo Kerševan, moram posebej podariti, smo dobili od nje res en res lep fond fotografij, tako krajinskih kot njenih osebnih oziroma še od njenega očeta in pa nekaj predmetov. Danes bom samo na hitro vam preskrolal skos, da vidite, za kakšne predmete gre. Tukaj vidite izkaznico, mislim, da je pač so vsi že verjetno videli te izkaznice skalaške. Notri so bile še ostavljene tri take lepe posušene planike. Sicer pa je izkaznica iz leta 1934. Sledi značka, mislim, da je znana zadeva,
In pa ena zelo zanimiva, lepa sončna očala. Dole gre za taka zelo lahka plastične šipce, splatnen okvir in v takem, takem platnenem etuiju. Bila pa naj bi vožena iz Švice. No, od Kerševanova imamo še en predmet in sicer tole plaketo. Gre pa za, za delo akademskega kiparja Borisa Kalina. In pa Kerševanova je to plaketo dobila za zmago v smuku in slalomu maja 37 na Krvavcu. Sicer samo tekmovanje je bolj revijalnega pomena, mislim, ker je nastopilo dejansko v ženski kategoriji samo dve tekmovalki, to ste tukaj na fotografiji ob Kerševanovi še Nada Črne, ampak vse en zmaga je zmaga, mislim, da se zmagi ne gleda v sobile. Za konec sem prihranil še eno zelo zanimivo zgodbo Staneta Predeliča in Albina Kolbo, ki moram pač povedati skupaj, ker je tudi si delita predmet, predvsem pa si delita tudi rekel, svojo življenjsko, pa družinsko, športno in podjetniško zgodbo. Ne, resnično sta lepo povezana in če grem v začetku, oba sta bila Sokola, tako Predelič v Ljubljanskem Sokolu in Kol v Sokolu ena na Ljubljanskem taboru. Zakaj govorim ta detalj? Zato, ker je bila na taboru telovadila tudi Predeličeva sestra Justina, ki je kasneje se poročila z Albino Kolbom. Tukaj vidimo ta moment, družinski moment, morda se pa tudi tukaj skeja neka večje prijateljstvo med Stanetom Predeličem in Albino Kolbom. No, kakorkoli že, to partnerstvo se v bistvu prelije potem na športno področje. Prva športna ta točka je Kaja klub Ljubljana, ustanovljena je bila leta 31 in oba omenjena srečamo tako že na pomembnih funkcijah, Predeličevi blagajnik, Kol pa tajnik. No, druga točka je pa pač tema današnjega pogovora, to je Skala. V Skali sicer, pri Skali bolj prednači Predelič, gre za osrednjo osebno Skale, saj bi oziroma že v realnem odboru. Ker na drugi strani sem prej mogoče pozabil omeniti v Kaja klubu Ljubljana oziroma tekaštvo je bil bolj izrazit Kol, podličen tekmovalec, je bil tudi na prvem državnem prvenstvu tretji. Ampak, da se vrnem nazaj na Skalo, tako Predelič kot Kolb sta nekako zasedla iste položaje, pomembne položaje. Predelič je bil odbornik v 20-ih letih, Kolb je v začetku 30-ih letih. Oba sta bila člana smučarskega odseka, tega obnovljena smučarskega odseka v, od leta 32, celo Predelič na njegovem čelu. In pa sodelovala sta tudi na teh drugih kulturnih področjih, če rečemo tako. Z Predeliče nekje v virih sem ga zasledil kot odličen fotoamater, enako pa tudi Kolb je bil na mestu načelnika filmskega odbora. In ravno takrat, ko se je reklamiral ta prvi film, ki ga smo danes že dvakrat omenili. No in če se ostanem še mogoče za malinko, samo še pri športnem udejstvovanju, ker namreč predvsem Predelič je bil odličen športnik. Tukaj v muzeju hranimo eno tako lepo plaketo, diplomo, gre za smuško tekmo v Ljubljani oziroma za tek v dolžini 32 km na relaciji Golovec, Orleš in Pavel in nazaj. Organizirala je Skala, mogoče ena taka zanimivost je pa, da so naredili dejansko kar v Skali oziroma Skalaš Valentin Hodnik. No in še zadnja točka, ki povezuje Kolba in Predeliča, oziroma tista najbolj vidna, hkrati pa tudi športna točka, je namreč podjetje Kolb in Predelič. No, vse skup se pa začelo leta 1930, ko je Kolb še brez Predeliča sam ustanovil delavnico športne opreme v Bižvorih. V delavnici so se specializirali za izdelavo smuči, šotoro, seni in kajako in pa ustvaril je odlično, zelo prepoznavno svojo blagovno znamko Beka. Dve leti kasneje, torej leta 32, se mu pridruži še Predelič in skupaj odpreta v središču Ljubljane trgovino, športno trgovino. Spet odlično je me laufalo,
Širili so, svoj posel tudi izven Ljubljane. V sami trgovini pa ni potekala samo pač prodaja, ampak tudi servis, hramba smuči. En čas je bilo celo možno plačati športne stave, sicer je bila pa kot stična točka za razne, razne klube, za, društva, med drugim tudi za skalo. Veliko krat pa tudi opazimo, da sta darovala, na primer, smuči ali pa druge predmete kot za nagrado za razne, razno razne tekmovanja. No in mislim, da je najlepše, lepši dokaz uspeha njunega podjetja je pa tale diploma, ki je s ponosom hranimo v muzeju in gre pa za zlato medaljo, ki ste dobila za smuči beka v, na mednarodni razstavi v Londonu leta 1933. Tukaj je mogoče en tak detalj, do takrat so, da je to, to medaljo oziroma to diplomo dobivala le nordijska podjetja. Kakorkoli že, mi smo ponosni na vsak naš predmet, ki ga imamo in vsakega, ki bomo še dobili. To je pa iz moje strani vse in hvala za pozornost. Hvala lepa. Ja, takole nekako smo kar skoraj da sledili, sklenili pregled dogajanja s Kalašev in med predzadnjimi prispevki bo strno delovanje v drugem obdobju skale in, Kalašev in kdo pravzaprav so dedišči poslanstva prvotno ustanovljenega turistovskega kluba Skala, nam bo predstavil magister geografije Borut Pršolja. Izvoli, Borut, si nekje z nami. Hvala lepa, lep pozdrav sem skupaj. Tale moj prispevek je pravzaprav že z dovoljenjem Slovenskega planinskega muzeja tudi že objavljen na mojem gorniškem blogu, tako da ga bo, se ga bo dalo pravzaprav tudi pogledati. Aha, tudi jaz imam zgledan nekaj. Aha, ali pa se bo šlo. Skratka, danes se pogovarjamo o skali. Ne? Ta je pravzaprav res en zelo velik vir navdiha. Moj prispevek je pa pravzaprav prerez ali pa nekakšna sinteza dogajanja v teh zadnjih 25 letih, odkar je bil ustanovljen prvi gorniški klub Skala. Pravzaprav želim pogledati, kako sta te dve organizacije, se pravi Starejša planinska zveza Slovenije in pa mlajša, Nova Skala, vplivali druga na drugo, v čem sta se dopolnjevali, kje so bili izzivi in ker je seveda to čas, ki je, danes smo sicer že slišali, ne, da je ta čas daljši od tistega, kot je prvotna skala, je pa vendar le čas, ki je še popolnoma živ. In je zato seveda tudi moj prispevek tak, da nedvomno kliče po dopolnitvi, po različnih pogledih in verjamem, da bo seveda tudi v tej smeri še tekla in diskusija in morda tudi kakšen dodaten prispevek. Vsi na nek način danes izhajamo iz neke svoje lastne izkušnje. Jaz sem se s Skalo srečoval pravzaprav kar dolgo časa na različne načine, to tudi malo bolj podrobno opisujem, no, ampak dve mogoče točki sta taki, eno je priprava mojega diplomskega dela in sicer geografski problemi imenoslovja Kamniško-Savinjskih Alp leta 1997. Takrat sem se zelo intenzivno ukvarjal seveda tudi z dr. Henrikom Tumo, z njegovim imenoslovjem, z Badjurovim delom in se na nek način tudi počutil, kot da stopam v, njune čevlje. Hkrati sem imel še to priložnost, da sem za las ujel še tudi Jaka Čopa, se pravi znamenitega fotografa Skalaša. Z Jakom sva kar zelo veliko sodelovala, večkrat je bil pri meni, večkrat sem tudi jaz pri njem. In morda kot zanimivost, Jakac je vedno konec skalaškega obdobja datiral zelo, zelo natančno, ne? In sicer na 28. juni 1945, se pravi takrat, ko je bila končana ta epopeja v severni Triglavski steni in morda kot zanimivost, Jakac je tudi vedno govoril o Čopov jesihinem stebru, se pravi ne samo o Čopovem stebru, ampak je vedno umeščal v to dogajanje pač oba tedanja akterja. No, meni je tudi ves čas zaprav od samega začetka delovanja zelo blizu pojmovanje gorništva.
tako sem že leta 1995 recimo napisal v knjigo Mladi v gorništvu in gorniški organizaciji. In dosledno pravzaprav ves čas mojega delovanja seveda uporabljam to besedo gorništvo. Jasno pa, da takoj ob ustanovitvi leta 1997, odkar imamo pravzaprav v Sloveniji dve planinske organizaciji, se začenja tudi polemika. Ne? To, da imamo dve planinske organizacije, seveda s tem ni pravzaprav popolnoma nič narobe. Ne? Nazadnje že v tistem prvem obdobju sodelovali Drenovci, sodelovali turistovski klub Skala, zaradi katerega smo danes tukaj. In tudi, če pogledamo v alpski prostor, je to popolnoma običajna zgodba. Posod v Alpah pravzaprav deluje ob planinski organizaciji še cela vrsta drugih organizacij. Zanimivo oziroma posebnost morda slovenske pa samo v tem, da nova organizacija ne izhaja pravzaprav iz nekega dodatnega motiva ali pa iz različnih motivov, zaradi katerih ljudje hodimo v hribe, ampak je ta razloček pravzaprav političen nazor, povezan tudi z strankarsko pripadnostjo in to je seveda potem večkrat pravzaprav bilo deležno različnega pojmovanja in različnih pogledov. No in kot rečeno, takoj že ob ustanovitvi Skale leta 1997 se vzpostavlja polemika, v tem kratkem delu bom opozoril samo na dve to vrstni zgodbi. Seveda Planinska zveza je v svojem prvem nagovoru na svečani akademiji je takratni predsednik pač jasno povedal, ne, da se imenujejo gorniki, zakaj se imenujejo gorniki in zakaj uporabljajo besedo gorništvo in je opisal seveda tudi razliko do planinstv in planinstva. To je v, seveda v planinsko organizacijo vzbudilo takoj reakcijo. Zanimivo pa je, da je ta polemika potekala izjemno uglajeno in tudi zelo argumentirano in v planinskem vestniku, se pravi v nekem v glasilu tedanje oziroma sedanje planinske zveze Slovenije. Jasno, osamosvojitev je prinesla določene poglede in Skala je v svoj ustanovni sklad, v svoj statut zapisala, da goji slovensko gorniško izročilo in zavest v duhu vrednot in tradicije turističnega kluba Skala, katerega naslednik je. Zelo natančno je opredelila tudi svoj odnos in se tudi razglasila za dediča pravzaprav vseh teh aktivnosti. Hkrati je bilo pa seveda kasneje ne, povedano, da je deloma k ustanovitvi Skale pripomogla tudi tako imenovana enostranska politična usmeritev Planinske zveze Slovenije. To smo lahko potem kasneje zasledili tudi v nekaterih pisnih virih. Je pa tudi to že v samem začetku zbudilo tudi nekaj, bi rekel, polemičnih stališč. Zdaj, seveda, kaj pomeni ta enostranskost? Ne? Na eni strani smo danes že slišali to zgodbo žalostnega življenja Pavle Jesihove. Dejstvo seveda je, ne, da je tudi planinska organizacija, ki neposredno seveda ni bila upletena v razplet njenega življenja, hkrati pa tudi ni v tem smislu nič posebnega odreagirala, ampak lahko povem to, da ko se je v slovenskem mladinskem gledališču pojavila predstava Pavla nad prepadom, ki je zelo na pretresljiv način pravzaprav obudila kompletno njeno zgodbo, sem jaz takrat v imenu Planinske zveze Slovenije na eni izmed predstav nagovoril občinstvo, izrazil obžalovanje in seveda tudi se upravičil pravzaprav za takratno dogajanje. Ob tem naj spomnim seveda tudi to, da je tudi urednik Planinskega vestnika leta 1988 v baretaciji Janeza Janša na notranjem zavihku, mislim, da je bila to junijska številka Planinskega vestnika in objavil fotografijo in tudi zelo jasno povedal, da krovna slovenska planinska organizacija, katere član je Janez Janša, ni storila čisto nič v obrambo svojega planinskega tovariša. No, z tem pravzaprav bremenom, popotnico ali pa gledanja drug na drugega, ne, je
se kot rečeno že takoj pojavlja tudi polemika okrog besede gorništvo, besede rabe, besede planinstvo. To je dost, bi rekel, zanimiva stvar, tudi javno precej odmevala, vlekla se je pa kar nekaj let. Zanimivo je, da smo leta 2003, se pravi tudi na oziroma v okviru praznovanj prvega svetovnega dneva gora, dobili slovenski planinski terminološki slovar in pod vplivom vseh teh razprav, kaj naj bi bilo planinstvo in kaj naj bi bilo gorništvo, smo dobili v tem slovarju tudi definiciji, ne, planinstva in gorništva in zelo natančno branje seveda pokaže, ne, da ne eno, ne drugo pravzaprav ne ustreza dejanskemu stanju in da je sta te dve gesli zapisani v planinskem terminološkem slovarju, znano je pa seveda tudi avtorstvo, kdo je pač pripravil te zapise, odraz pravzaprav tedanjega stanja in tedanjega duha, ki smo ga pač bili takrat deležni. No, iz te zgodbe seveda nihče ni šel zmagovalec. Ne? Pravzaprav sta in besedo planinstvo in besedo gorništvo, obe besede na nek način poraženi, kajti v zadnjem času zlasti v javni rabi jo v celoti spodriva beseda pohodništvo in vse to, kar je pravzaprav s tem komercialnim vidikom pohodništva pravzaprav zaznamuje. Ključni skupni pravzaprav cilj, ne, leta 2006 sta obe organizaciji podpisali za kratek čas tudi formalno obliko sodelovanja, podpisali sta pogodbo o medsebojnem sodelovanju. Ta pogodba se je stekla leta 2011 in od takrat naprej ni bila več podaljšana, se pravi med obema organizacijama danes ni več formalnega sodelovanja, seveda obstaja pa projektno sodelovanje in obe strani na nek način se strinjata in tudi izpostavljata enega ključnih svojih dosežkov tega skupnega delovanja, ustanovitev Slovenskega planinskega muzeja, ki je tudi današnji gostitelj tega dogajanja. No, da morda s tem tudi končam in kot rečeno pač povabilo k branju in seveda tudi k dopolnjevanju teh pogledov, tudi potem po koncu Slovenskega planinskega muzeja nekaj projektov ostalo še odprtih. Eden takih projektov je nedvomno seveda tudi skalaška pot na Triglav. Že takrat so bile aktivnosti, da bi se nekaj tega zgodilo. Sam moram reči, da čutim pravzaprav se mi zdi pravzaprav v redu, da projekt ni bil realiziran, kajti tisti, ki smo kdaj šli čez tako imenovani skalaški poti, se pravi čez Črno goro in Požar in potem čez Vrbanove špice, skratka, da smo ubrali ta pristop na Triglav, smo dejansko lahko začutili duh skale in bi bilo pravzaprav škoda, če bi z nadaljavo poti, ne, prišli seveda do mogoče drugačnega pristopa. Čisto za konec pa seveda izvir, se pravi turistovski klub Skala, je pravzaprav lasten nam vsem skupaj. Zato danes, predvsem pa pač 2. februarja, se pravi vtorek, bomo nedvomno pač tukaj praznovali vsi, se pravi ne samo skalaši, tudi tisti, ki so pač povezani s Planinsko zvezo Slovenije, ne pozabiti seveda tudi na Gorsko reševalno zvezo Slovenije, ne pozabiti na Združenje gorskih vodnikov Slovenije in ne pozabiti seveda na vse tiste obiskovalce gora, ki nismo vpeti v nobeno v teh organiziranih oblik dejavnosti v gorah in se pri tem izviru, se pravi pri izviru skale in sebinsko in časovno seveda tudi zelo napajamo. Tako da hvala lepa za pozornost. Hvala lepa, Borut. Kar zanimivo razmišljanje, morda še kaj v razpravi. No, zaključek samih prispevkov pa smo pripravili kar predstavitev dediščine skalašev v Slovenskem planinskem muzeju, ki jo pripravila kustosinja Saša Mesec. Pa jo bomo kar predstavili, kaj vse pri nas imamo. Matjaž? Lepo pozdravljam iz Zimske Mojstrane.
Stojim pred bivakom, ki je svojemu namenu nekoč služil v gorah. Tja so ga leta 1936 postavili jeseniški skalaši. Na Jesenicah je bila namreč ena od podružnic turistovskega kluba Skala. Ta ravno v teh dneh praznuje 100. obletnico ustanovitve. V Slovenskem planinskem muzeju hranimo o njih kar precej gradiva. Predlagam, da si ga ogledamo na razstavah kar notri, na toplem. Tukaj v muzeju bomo spoznali del gradiva, ki ga hranimo v turistovskem klubu Skala in njegovih članih. Gradivo je zelo raznovrstno, tako kot je bilo vse stransko bogato tudi v obdobje delovanja Skale. Stalna razstava Vzpon na goro je vsebinsko razdeljena na 11 sklopov. S predmeti, ki govorijo o delovanju Skale, se srečamo že v prvem sklopu. Gore me kličejo. Skalaška himna tukaj za mano pravi. Ko prvi sneg zapade, za smučke zgrabi vsak, na noge jih pričvrsti in odleti kot vrak. Skala je v prvem obdobju smučanja predstavljala eno ključnih jeder slovenskega smučarskega razvoja. Leta 1934 so na Voglu odprli skalaški dom, ter v njegovi smučarski okolici prirejali tudi skalaški smuk, na katerega spominja znak iz aprila 1936. Klub je zgradil več lastnih planinskih zalotišč, od čemer takoj v sosednji vitrini priča tudi razstavljena maketa koče na rožci. Drugi sklop razstave z naslovom Sem član planinske organizacije vidno zaznamuje znak turistovskega kluba Skala. V vitrinah hranimo bogato dediščino skalašev, naprimer izkaznice, značke in razne dokumente. Razstavljena je knjiga zapisnikov jeseniške podružnice turistovskega kluba Skala, nad vsem tem pa plapolanjen prapor. O njem vemo, da je bil razvit in blagoslovljen na vrhu Triglava 7. septembra 1924. Skalaši so sodelovali tudi pri označevanju planinskih poti, in sicer pod vodstvom samega Lojzija Knafalca, predlagatelja današnje markacije. Še posebno ne izpostavim zgodnjega skalaša Oskarja Delkina, ki je bil prvi poklicni kartograf, izdeloval pa je tudi izjemne reljefne makete. Turistovski klub Skala je izdal tudi toponomastične zemljevid skupine Triglav Škrlatica dr. Henrika Tume, ki pa ga hranimo v našem arhivu. Zaradi vedno večjega razmaha plezalstva je v obdobju Skale postala aktualna gradnja bivakov, za kar so se zavzeli predvsem jeseniški skalaši. Oni so zgradili tudi bivak dvojko, ki smo ga videli tako na začetku. Po prvi svetovni vojni so na tistih reševalnih postajah, kjer so bile ustanovljene podružnice Skale, glavnino reševalcev postopoma predstavljali kar skalaši. Kot odlični alpinisti so veliko pripomogli k razvoju reševalnih postaj in službe v celoti. Da gore puščajo sledi, vejo vsi, ki so spoznali umetniška dela skalašev. Najpomembnejše dejanje kulturne dejavnosti skalašev nedvomno pripada prvemu celovečernemu filmu V kraljestvu Zlatoroga režiserja Janka Ravnika, ki je nastal leta 1931. Ker je film nemi, smo v Slovenskem planinskem muzeju poskrbeli, da ga z melodijami skladatelja in pianista Andreja Goričarja spremlja kvartet vrhunskih glasbenikov. Skala je v obdobju svojega obstoja združevala veliko večino tedanjih najboljših slovenskih alpinistov. Čeprav njihovo plezalno opremo najdemo na stalni razstavi, je še posebej izpostavljena na občasni razstavi Trdo kot Skala, ki je nastala ob 90. obletnici turistovskega kluba Skala. 11 panojev uživajo fotografije, še poseben dragocen dodatek pa je originalna plezalna oprema, ki jo hranimo v našem muzeju. Tukaj pred mano so na primer klini Andreja Mureta Gandija, pa je jih je izdeloval njegov brat, ki je bil preučen v kranjski industrijski družbi. So zelo težki. Veliko opreme hranimo od Uroša Župančiča. On je bil izvršen.
obenem pa tudi eden od pobudnikov za ustanovitev Slovenskega planinskega muzeja. Tukaj so recimo njegove oponke, čevlji, hledrovci, tudi zelo težki. Pa njegov nahrbtnik. Ko govorimo o skalaših, gotovo ne smemo mimo Pavle Jesih. Zelo smo ponosni, da v svoji zbirki hranimo tudi njen originalni plezalni klin. Pa tudi koru, s katero so jo rešvali, ko sta Jožom, z Jožom Čopom priplezala v srednji stebor v Triglavski severni steni. Zdaj se imenuje Čopov stebor, ampak če bi bilo popavljeno, bi bil verjetno kar skalaški. Vprašanje je, če je Joža imel takrat sabo tele plezalnike, so pa zagotovo njegovi. Razstavljene imamo tudi nekatere dokumente, med katerimi je prav gotovo zanimiva originalna turna kontrolna pola. Vanje so skalaši upisovali svoje ture in jih najmanj vsake 3 mesece predložili kvalifikacijski komisiji. Med ženskimi turnimi kontrolnimi polami je prav zagotovo izstopala pola Mire Marko Debelak. Ta je med drugim skupaj s Tanetom Tominškom leta 1926 kot prva prvenstveno preplezala direktno smer v severni steni Špika. Ostanek 50-meterske vrvi, ki sta jo uporabila pri vzponu, si lahko ogledate na občasni razstavi, ki prikazuje 10 sidrišč slovenskega alpinizma. Če k nam ne morete uživo, si lahko na spletni strani Slovenskega planinskega muzeja ogledate kar virtualni 360-stopinski posnetek razstave. Vabljeni k temu. Naj zaključim z besedami doktorja Henrika Tume. Ni ga Špika in ni stene, katerih bi naši plezalci ne zmogli. Čestitke vsem ob obletnici. Ja, takole. S tem smo zaključili in predstavili gradivo, ki ga hranimo tudi v Slovenskem planinskem muzeju. Seveda si želimo, naš muzej je sicer odprt, lahko pridete k nam. Želimo pa si, da bodo nastopili spet v časih, ko se bomo lahko pogosteje srečavali in tudi bolj množično. Ampak da ne bomo objokovali nekdanjih časov, morda samo obnovimo, kaj vse smo danes slišali o skali. Torej v prvem referatu bo Petra Mihša od turistovskega do alpinističnega kluba Skala v prvih 20 letih, o slovenskem ženskem alpinizmu med obema vojnama, o Pavli Jesih, skalaški kraljici in žalostno usodo, Henrik Tuma in Rudolf Badjura in imenoslovca med skalaši, Henrikovo zapuščino, ki jo hrani ZRC SAZU v Novi Gorici, njegova pisna zapuščina predvsem je bila predstavljena. Spoznali smo zanimiv prispevek in vlogo dr. Janka Ravnika. 80 let o razkritju, kdo je pravzaprav na fotografiji, ki smo jo in jo hranimo v našem in tudi v drugim gradivu. Zanimiv prispevek je bil o delovanju skalašev med Slovenijo, torej slovenskih in italijanskih skalašev, nekaterih meja pravzaprav ni imela vpliva. Predstavljeno je bilo gradivo, ki ga hrani Muzej športa. Zanimivo razmišljanje o dediščini skale danes, kaj smo pridobili, kaj smo izgubili s to različnimi poimenovanjem in razumevanjem uporabo imena gornik, planinec ali ne nazadnje pohodnik in seveda predstavili predmete, ki so povezani s skalo v Slovenskem planinskem muzeju. To je na kratko obnovljeno vse, kar smo govorili. Sedaj vas pa kar vabim k besedi oziroma k razpravi. Če morda se nam kdo pridruži, dobrodošli. Lahko jaz. Izvolite, gospod Janče Gartner. Ja, sve mi treba predstaviti pa. Nisem pozdravljen takav način, da rečem promocije
predvsem te tudi zgodovine. Bi imel pa eno pripombico, namreč operirate za sliko, ki ni original, za sliko, na kateri manjkajo vrvi, pa mi ne vemo, da se alpinisti radi varujejo in to z vrvmi. In na originalni sliki so te vrvi tudi doli mahajo. Ta slika pa ni. Ne. Mogoče pogrešam pa še en vidim vidik tega skalaštva, to je bilo predvsem domoljubje, kakor vem. In tukaj sta se dva sicer dotaknila, mislim si napisal Jernej iz zamejstva pa Peršolja. Mislim pa, da je bil en zelo osnovnih gibal, to domoljubje, ki je bilo izraženo ravno v tej skali pred vojno in pa verjetno tudi zdaj po ustanovitvi po vojni. Zakaj je počas ni delovala, verjetno vzroki so v mečkem bliže opisani. In mislim, da je tudi to bi bila mogoče ena tema za raziskati ali pa za dokumentirati malo bolj, kaj se je dejansko dogajalo tukaj. Ne. Zanimam se pa tudi za to monografijo in tukaj sprašujem, kako je možno do nje prideti ali kakorkoli pridobiti, da se tudi tako izbra. Je pa zelo lepo, da se dejansko da nekaj podarek s tem naporom in da konc koncev tudi rečem, da se imena teh ljudi, ki so v teh naših gorah postavljali, kaj se in križe in vse spomine, ki so še danes, da se jim da tudi to priznanje skozi takole prizaditev. Hvala. Ja, hvala lepa za vprašanje. Glede vsega, kar sprašujete, znam odgovoriti oziroma soglašam z vami zagotovo med skalaši domoljubje je povsod prisotno in tudi zelo pomembno. Enako ga ohranjamo tudi pri nas. V Slovenskem planinskem muzeju se ne nazadnje je tudi Slovenski gorniški klub Skala eden od partnerjev Slovenskega planinskega muzeja. Naj omenim še, da več stvari o tem lahko preberete ali pa boste lahko prebrali na naši spletni strani. Vabimo pa tudi, da se nam pridružite na muzejskih večerih, ki jih prirejamo v Slovenskem planinskem muzeju v zimskem času. Tokrat v februarja bo zagotovo predavanje ob 70-letnici ustanovitve Planinskega društva Bariloče, ki tudi letos obeležuje svojo obletnico, ki je zraslo prav zagotovo zaradi domoljubja. Glede monografije teh tehničnih napotkov pa naj povem, da današnji predavatelji pripravljajo, nekateri so jih že, nekateri še bodo svoje prispevke in predvidevamo, da bo monografija izšla konec februarja, v začetku meseca marca, kje bo na voljo in kako, pa vas bomo tudi preko informacij, ki jih bomo lahko podali, obvestili. Veseli smo, da je glede na čas, v katerem živimo, dejansko nam omogočeno, da v sodelovanju s Filozofsko fakulteto in SAZU-jem to udejanjimo. Še kdo morda? Ja, zdaj, a bo Miro prej ali gospod Gomišček, oba sta hkrati? Miro, je starejši. Izvoli. Hvala lepa, Gregor. Ne bi bilo treba. jaz bi pravzaprav niti ne imel pripomb, mogoče sem jih ne dopolnitev tistega, kar je kolega Borut Peršolja rekel glede sodelovanja Planinske zveze in pa sedanje skale. Jaz osebno zadevo razumem tako, da tista pogodba prva, ki je bila sklenjena in nekako, bom rekel, v formalnem smislu premostila neke nesporazume, različna gledanja v preteklosti in je bila z tega vidika mogoče pravzaprav potrebna, zato da se je nekako bojestransko izkazala volja in pa seveda tudi na formalnem nivoju vzpostavilo nek drugačen odnos, za katerega upam, da je še danes. Zdaj, če bi gledali strogo vsko formalno, ja, trenutno nimamo neke veljavne pogodbe,
če tako zamem, ampak na koncu koncev, zdaj v planinstvu ali gorništvu, ali ne vem, Borut je zdaj uvedel nek nov izraz pohodništvu, ki sicer ne vem, je del planinske dejavnosti, ne vem pa, kljub temu, da včasih našo organizacijo označi za pohodniško, ne. Kakorkoli že to ni bistveno, bistveno je tisto, da med ljudmi, ki nekaj srcem počnejo v gorah, ki nekaj delajo skupno dobrega, ker mislim, da vse, kar je povezano, zdaj pa če hoče s gorništvom, s planinstvom, pa še ne vem, tudi zred mene s pohodništvom, pa še jutro bo kakšen nov izraz, ne, da tam ljudje verjetno ne rabijo nekih strogih formalizmov in da take pogodbe seveda so lahko dobrodošle, važno je pa, ali ti dejansko v naravi ali pa v realnosti živijo, ali se neke dejavnosti odvijajo ali pa se ne. In jaz mislim, da če gledamo današnji del, marsikaj ni tako formalno povezano, ampak ljudje sodelujejo v obeh organizacijah na turno-kolesarskem področju, tudi na kakšnih drugih področjih in mislim, da je to tisto bistveno. Ne. To smo večkrat debatirali, ne, in zdaj so zadevo obnoviti pa v parih členih nekaj napisati, verjetno najmanjša stvar, ampak važno je, da to ta pogled ene organizacije na drugo in iskanje nekih skupnih stičnih točk in pa nekega skupnega dobrega, da je pa tisto bistveno, kar more biti in naj velja. Samo toliko. Hvala lepa. Gospod Gregor Gomišček. No, mogoče bi še jaz, sem bil le dva mandata predsednik Slovenskega gorniškega kluba Skala, pa mislim, da je prav, da se vam res iskreno zahvalim, ker se mi zdi, da ste se res potrudili in teli govorniki, ki so bili, so delovanje Skale osvetlili veliko bolj, kot sem ga sam vedel, pa najbrž bi jaz moral več vedeti, kot povprečen človek slovenski hod v hribe. In prav zanimive teme so bile. Tudi, kar se kolege Pršolja tiče, jaz verjamem, da je to ena zelo še zdaj problematična tematika in jo je zelo taktno spelal. Zdaj, če jaz vidim vlogo Skale, jaz moram reči današnje Skale, ne, ker smo pač tukaj, jaz moram reči, da ravno ko tole poslušam, sem zelo vesel, da je nastala, da je vzela to ime, da se čutimo kot nadaljevanje tega, pa se strinjam, da se vsi ostali tudi lahko. Zakaj? Zaradi tega, ker prej se sploh ni Skale, o Skali govorili v nekdanji Jugoslaviji in tudi v kasnejši Sloveniji. Lejte, v resnici, kdo pa govori zdaj o Triglavskih prijateljih, kdo govori zdaj o Piparjih, o ne vem čem. In ravno tako je šlo nekako v z izjemo redkih mogoče zapiskov v planinskem vestniku, se ni govorilo o skalaših. Zdaj, ob stoletnici se mi zdi, da je zelo velik stvari zbranih, kaj je bilo pa v 50-letnici, recimo, če to primerjamo. To pomeni, da nekako stvari so šle v pozabo. Zdaj pa raven s tem, kar se zdaj dogaja, smo videli, kaj je zdaj v Planinskem muzeju razstavljenega, kaj smo zdaj govorili. Se mi zdi, da končno dobivajo veljavo stvari, ki so jih res naredili te ljudje. In jaz se verjamem, to so naši skupni predhodniki in vsi moramo biti na njih ponosni. Ampak če smo ponosni na njih, potem moramo v njih govoriti in javno reči, lejte, to pa to so naredili, ne? Zato se mi zdi, zdaj, ko to poslušam, se mi zdi, nekaj smo že naredili. Če drugega ne, na stare skalaše se sklicujemo in govorimo, kaj vse so naredili. Prej pa niso tega naredili. Ne. Potem druga taka točka je recimo, lejte, ne vem, ali smo samo Slovenci taki, ali so vsi taki, ko se je tista prvotna skala pojavila, to zdaj govorimo nazaj, očitno nekaj je narobe z nami, je bil problem takrat, ko so se pojavili. Zakaj ne bi kar a priori rekli, lejte, nova organizacija se pojavi, fino, ta bo dala nove stvari, ki jih mogoče stara ni delala in čez 5 let bomo skupaj to vsi delali naprej. Ne? Zdaj, če jaz pomislim, ker smo začeli novo skalo ustanavljati, ja, veliko je bilo enih
problemov, pa kaj so, pa Janša jih ustanavlja, pa politične organizacije, pa ne vem kaj. Jaz pa moram reči, jaz sem pa vesel, da smo Skalaški križ na vrhu Škrlatice postavili. Od 47. ali kjerga leta je bil porušen, pa noben se ni upal niti nač reči, kaj šele predlaga, da se ga bi porušili. Postavljen je bil nekako v spomin na tovarištvo. Tako da jaz bi rekel, Dinko Bartoncelj ni nobenega priznanja dobil. Kaj jaz hočem reči, lejte, vsaka organizacija najbrž prinese nekaj pozitivno in dajmo gledati pozitivno in mislim, da se je tudi tukaj pokazali, ne nazadnje, tudi najbrž Slovenskega planinskega muzeja ne bi bilo, če se ne bi pogovarjali skupaj in skupaj stvari naredili. Tako da z tega konteksta bi jaz rekel, če drugega ne, naučimo se v Sloveniji, da različne stvari skupaj združimo in te dobro vam potegnemo. Še enkrat hvala, da ste se tako lepo Skalašev spomnili in še naprej tako. Ja, hvala lepa za vaše mnenje. Res pa je, da smo zdaj na začetku, ko je obletnica in praznovali bomo še celo leto, no? Tako kot smo tudi že omenjali, kaj nam bo čas prinesel in kakšne aktivnosti bomo še lahko opravili, bomo pa seveda videli. Še morda kdo? Blag gospa Bogunovič Hočevar, to roka ali je bil aplavz gospodu? Aplavz. Irena, se lahko jaz oglasim? Ja, seveda, izvolite, Jože. Torej, izjemno prijetno sem presenečen nad kvaliteto tega srečanja, nad vsemi temi predavanji. O skali sem sicer nekaj vedel, ampak danes vem veliko več, tako da čestitam predavateljem in se jim v tem priliki zahvaljujem. Drugo pa lahko kar nadaljujem tam, ko sta končala Miro in Grega. Danes so ta nasprotja zglajena, imamo dobre odnose, sam hodam na ture z turnimi kolesarji od Volje, ki spada v Skalo, in tudi na turno smuko s kolegi iz Gore. In jaz mislim, da je res tako, kot je bilo rečeno. Dovolj je prostora za dve organizaciji, tudi če bo tretja. Vsi smo hribovci in lahko sodelujemo na najboljši možni način. Hvala lepa. Hvala tudi vam. Vse drži, kar ste rekel. Še morda kakšna misel? Jaz bi sam še pripombo. Namreč operira se za Ivan Gartner. On je bil Janez Gartner. Ivan mu je bilo pa ime na dimek, no da rečemo, pri Skalaših in pa pri sorodnikih iz Sevške doline, ko je bil kot Novakov Ivan, ko je Novakov doma. Ja, hvala lepa. Tudi to velja popraviti in uporabljati pravilno naprej. Je pa res, da so imena včasih Janez, Ivan, pač po domače ali pa tist, ko smo jih navajeni, odstopala od krstnih oziroma tako, kot so bila uradna. Še morda? Kaj? No, glede na to, da smo kar malo raztegnili tale od čas, ki smo ga namenili za današnji kolokvi, dovolite mi, da se v imenu tudi naših sodelavcev v muzeju, kar nekaj nas je bilo od zadi, niso bili vsi vidni, da smo pripravili vse to. Res iskreno zahvaljujem za vašo pozornost, predavateljem za prispevke. Hkrati pa želim, da bi ohranjali prav vsi poslanstvo Skalašev in da bi znali gojiti prisrčno tovarištvo, ki se je prepletalo med Skalaši. In lep gorniški pozdrav, dobrodošli v Slovenski planinski muzej. Hvala, enako, nasvidenje. Srečno. Ja, srečno.